kronična inzulinska rezistenca vodi v celo vrsto kroničnih težav, se pravi, povečano tveganje za srčno-žilne bolezni, v povečano tveganje za rakava obolenja, v povečano tveganje za nevrodegenerativna obolenja, in pa povečano tveganje za ta presnovni sindrom, in zdaj sem naštel 4, jaz pravim temu jezdeci smrti. 4 glavne vzroke za smrtnost v razvitem svetu, Gre se za to, da celica noče sprejeti več energije, ker je lahko to za njo nevarno, ker se lahko oksidativni stres poviša, in poškoduje celične dele, in ker se to dogaja, potem pa ta glukoza, višje glukoze v krvi kaj naredi, veže se na hemoglobin, in če neka struktura, se pravi glikacija se temu reče, če neka struktura spremeni, se pravi neka molekula spremeni strukturo nekega vitalnega proteina, tako je hemoglobina, potem spremeni njegovo funkcijo. Kaj je funkcija hemoglobina? Prenos kisika do tkiv, In kaj naredi v bistvu vnetje, Kadar imamo neki povečan imunski odziv, na neko snov, pa dobimo kremo, noter so kortikosteroidi. To so v bistvu mimetiki podobne snovi kortizolu, ker zniža, supresira imunski sistem, Kaj naredi akutno tudi stres? Inzulinsko rezistenco povzroči. Kaj naredi še, v bistvu se pravi parasimpatikus supresira, Mitohondriji so eden izmed tistih glavnih organelov v naših celicah, evkarionskih, in so odgovorni za to, da se večina biološko uporabne energije v celici tvori. Tam okoli 92% celice, iz hrane. Nizkointenzivnem kroničnem vnetju je v bistvu presežek energije, preveč maščobe in maščoba na nepravem mestu v telesu, pravimo temu ektopična mesta, ker maščobne celice izločajo vnetne molekule, adipokini jim rečemo, in ti potem kaskado signalno za tvorbo proinflamatornih citokinov, kot so interleukini različni, potem stimulirajo, Pa potem neaktivnost, ker mišica pa je organ, ki kontra sporoča telesa, ki pa protivnetne, pravimo ekserkine izloča, Povečanje maščobne mase in zniževanje mišične mase potem najbolj pomembno prispevata k temu, Pozdravljeni, dragi gledalci, v novem AEK podcastu, to pot na temo mitohondrijev. Verjamem, da ste že slišali za to besedo, verjamem pa tudi, da ne veste kaj veliko več o tem, in zato imam danes v studiu Leona Bedrača, doktorja kemijskih znanosti iz Maribora, sedaj živi v Ljubljani. In povabil sem ga, ker njegova strokovna pot združuje organsko kemijo, strukturno biologijo, farmacijo, prehranske znanosti in športno-klinično prehrano. Študiral je v Stanfordu, podiplomski program je naredil pri Mednarodnem olimpijskem komiteju in magistrsko študijo športne prehrane na univerzi v Stirlingu. To prav povedal? Je, prav. Pozdravljen. Zdravo, Aleš. Tako kot sem že povedal, bi se danes dotaknila tem, ki v bistvu grejo v tisto, rekli bi, klet zdravja, se pravi v prehrano, vpliv hrane, način, na kako delujejo celice, na kako proizvajamo temu, kar pravi, ko rečemo življenjsko energijo v mitohondrijih, in kaj vse vpliva na to, kakšno je naše zdravje, ali pa predvsem glede na smer ali pa namen AEK podcastov, kako področje, na katerem strokovnjak si, vpliva na kronične težave pri ljudeh. Super, se veselim. Tako da na začetku, če boš še dodal kaj oseb, tako da te ljudje malenkost bolj začutijo, čeprav verjamem, da te že dosti ljudi pozna. Ja, v bistvu toliko lepo si povedal, Aleš, da nimam kaj dosti za dodati, kar se tiče moje strokovne poti, kar se tiče tega, kar počnemo, v zadnjih letih je pa ravno to, skušam s pomočjo nekih intervencij, ki obsegajo v bistvu predvsem spremembe življenjskega sloga, začenši s prehrano, spodbudo gibanja, poudarka na spancu, potem tudi izogibanja nekih škodljivih razvad, in nasploh uporabe nekih sredstev,
v bistvu znotraj nekega sloga življenja, kako izboljšati nekomu kvaliteto življenja. Jaz tudi verjamem, da dolžino življenja, ne, ta dolgoživost, aplikativna znanost področja dolgoživosti je v zadnjih letih moj fokus, ne. Imam pa mogoče malo drugačno definicijo dolgoživosti, kot so jo mogoče tisti, ki naj spremljajo vajeni iz medijev, ker je to beseda, ki je danes zelo recimo velik boom, ne. Jaz dolgoživost razdelim na dve komponenti. Eno je kvaliteta življenja, drugo je pa potem sama kvantiteta življenja, ne. In drugo, se pravi kvantiteta, količina življenja je binarno stanje, ne, si ali pa nisi, pomeni, koliko let živiš. Kvaliteta življenja je pa malo težje, v bistvu, recimo, težka je za kvantificirati, ampak je neka zvezna spremenljivka, ne, in jaz mislim, da je funkcija v bistvu 3 spremenljivk, in sicer kvaliteta našega telesa, ne, kvaliteta naših misli oziroma naša kognitivna zmogljivost in pa potem tudi kvaliteta našega emocionalnega življenja, ne. In v bistvu to troje, se pravi performance, je v bistvu moj glavni fokus, ne. Rekel si tudi prej, preden sva začela snemati, da si zdaj pred kratkim uvedel novost v svoji poklicni poti. Boš povedal kaj več o tem, v kako smer se zdaj odpravljaš oziroma kaj načrtuješ? Se pravi, po skoraj 5 letih dela v podjetju, ki združuje v bistvu res top strokovnjake na področju dolgoživosti, ne, od kliničnih genetikov, potem strokovnjakov na področju bioinformatike in mikrobne biologije, strokovnjakov na področju recimo raziskav krvnih biomarkerjev in podobno, ne. Sem nekako tam deloma sem še zmeraj povezan s podjetjem, ne, ampak sem nekako svojo kariero preusmeril na samostojno pot, kjer skušam ravno s pomočjo recimo izobraževanja posameznikov, ne, dvigniti kvaliteto življenja s pomočjo teh osnovnih intervencij, s pomočjo teh, jaz pravim temu, nizko visečih sadežev, ne. Ker ko te oberemo, potem vidimo, ali je sploh potrebno še plezati višje ali ne, in moj primarni namen je, da to idejo dolgoživosti nekako ljudem približam na bolj dostopen, cenovno pa tudi lokacijsko dostopen način, ne, tako da to je zdaj moj core business. Poleg tega pa delam tudi z vrhunskimi športniki, tudi z rekreativnimi športniki, ne, in če me boš vprašal, zakaj, iz preprostega razloga, ker jaz verjamem, da lahko patologije oziroma kronične bolezni razumemo samo takrat, kadar razumemo tisto neokrnjeno, optimalno fiziologijo, ne, in potem lahko oboje združujemo v bistvu. To, ko gremo v ekstrem, tako, lahko testiramo principe, ne. Tako, vidimo, kako telo deluje pod tistimi ekstremnimi pogoji, kaj je optimalna fiziologija, ne, potem lahko razumemo, kako odpraviti patologijo, recimo, ne. Pa pojva zdaj kar na začetek tistega, ki sem bi prej omenil, sprav delovanje mitohondrij, oziroma gremo najprej kar na težavo, ki je danes zelo pogosta, in to je odpornost na inzulin, se pravi inzulinska rezistenca. In če bi za poslušalce razložil, kaj to je, zakaj do tega pride in na kaj vse to vpliva. Super. Dobro si začel, ker na področju staranja, ne, imamo tako imenovanih 12 značilnosti staranja. Inzulinska rezistenca oziroma, se pravi, različne oblike inzulinske rezistence so ena izmed značilnosti. Potem disfunkcija mitohondrijev, pa kronično vnetje, ki je vsem tem povezano, ali pa je tudi katalizator tega, pa potem sledijo, ne. Se pravi, kot sem rekel, dajmo najprej pogledati, kaj je funkcija inzulina, da bomo razumeli inzulinsko rezistenco, ki je patološko stanje, ne. Inzulin je hormon. Hormoni skupaj z živčnim sistemom predstavljajo 2 glavna sistema, kako mi v telesu homeostazo, torej stabilno notranje okolje, ohranjamo, ne. In hormon inzulin je v bistvu glavni hormon postabsorptivne faze, se pravi takrat, ko pojemo obrok, ne, potem inzulin vključi svojo funkcijo. In hormoni po definiciji v bistvu omogočajo komunikacijo med celicami. Jaz skušam človeški organizem predstaviti kot eno republiko celic, ne, kot recimo eno republiko hiš različnih, ne, v telesu jih imamo, za tiste, ki jih bo zanimalo, okoli 38 milijard
se pravi 38 tisoč milijonov celic, 10 na 12, a ne, je celic in v bistvu, kaj delajo hormoni, nosijo sporočila, ne, zato da celice med sabo komunicirajo. Jaz zmeraj poudarjam, kadar predavam o hormonih, da hormoni niso nikoli odločilni, ampak so samo komunikacijski most med biokemijo ene celice oziroma tkiva pa drugega, a ne. Kako pošta. Točno tako, ne, in točno tako sem hotel predstaviti inzulin kot enega poštarja, ki zvoni na zvonec, a ne, in čaka, da bo nekdo prišel vrata odpreti. In v bistvu skoraj vsaka celica, zdaj zmeraj je to še predmet polemika, ampak jaz mislim, da ima vsaka celica v telesu receptorje za inzulin, torej zvonec, na katerega lahko inzulin pozvoni, a ne. Je pa res, da je gostota, torej koncentracija teh receptorjev različna, pa funkcija inzulina je različna za različna tkiva, ne, to je treba poudariti, pa se bom mogoče malo kasneje o tem več pogovarjala. Zakaj je potreben zvonec? Zato, ker hormoni, a ne, večina jih ne more skozi celico, skozi celično membrano, zato mora nekje se na receptor vezati in ga aktivirati, a ne. In v kontekstu inzulinske rezistence se zgodi naslednje. Poštar pozvoni na zvonec in potem seveda mora priti nekdo vrata odpreti, ampak ne pride, a ne. Jaz sem namenoma rekel, da zvonec zvoni, ne da ne dela. Ker do nedavnega smo verjeli, a ne, da se pri inzulinski rezistenci zgodi to, da se inzulinski receptorji ne aktivirajo, ampak to ni res. Inzulinski receptorji se aktivirajo, ampak potem se transdukcija tega signala, a ne, do tistega končnega prejemnika, recimo glave družine v hiši, da pride odpret vrata, se nekje zatakne, a ne, temu pravimo kaskada signalne transdukcije, nekje zataji, a ne. To se zgodi pri inzulinski rezistenci. Torej, poštar zvoni na zvonec, a ne, ampak nekdo noče priti vrat odpreti, a ne, in potem, ko ta rezistenca traja, potem pride več poštarjev, če si lahko predstavljamo, pankreas izloča več inzulina, a ne, potem bolj močno zvonijo na zvonec, tako dolgo težijo nekomu, da potem vseeno pride odpreti vrata. Ampak na neki točki pa tudi to vse skupaj odpove, ker pankreas ne more toliko črpati, toliko inzulina izločati, da bi lahko kompenziral za to ignoriranje, a ne, tega zvonca. To se zgodi. In prav v bistvu bi lahko rekli, da je tako, kot da je v hiši polno gostov in je zelo glasno, ko se pogovarjajo en z drugim in pol v bistvu zvonca ne sliši, pa ne pride noben odpreti. Zelo dobro si povedal, to je zelo dobra analogija. In kaj se potem zgodi, ko ima oseba kronično inzulinsko rezistenco, da dlje časa traja? Kronična inzulinska rezistenca vodi v celo vrsto kroničnih težav, a ne. Se pravi, povečano tveganje za srčno-žilne bolezni, v povečano tveganje za rakava obolenja, v povečano tveganje za nevrodegenerativna obolenja, a ne, in pa povečano tveganje za ta presnovni sindrom, a ne. In zdaj sem naštel 4, jaz pravim temu jezdeci smrti. 4 glavne vzroke za smrtnost v razvitem svetu, a ne. Torej, nekaj, kar bi moralo iz krvi iti v celico, ne more iti tam, se pravi, pošta ostaja pred hišo. Tako, in seveda ne, tudi recimo značilno za inzulinsko rezistenco je to, da je krvni sladkor povišan, ne. Povišan je tudi krvni tlak, zaradi tega, ker inzulinska občutljivost omogoča, da se žile, se pravi, so bolj prožne, a ne, ker se dušikov oksid tvori, a ne, ki sprošča žile. In pa potem, ne, mogoče ljudje se manj na to recimo, oziroma manj poznajo tole, ne, inzulinska rezistenca tudi pomeni, da so povišane proste maščobne kisline, maščobe v krvi, a ne. In predvsem to je tisti razlog, zakaj se ne sliši signal v hiši. Tako, ja. In iz tega pa sledi kaj? Kako to vpliva recimo pol na delovanje celice? Celica v bistvu znotraj strada, a ne. Ker ne dobi energije, ne more tvoriti, a ne, in potem se lahko posledično to prevede do diabetesa tipa 2, a ne, ki ali pa potem vseh ostalih patologij, ne. Predvsem se zgodi to, ker če gledamo na celičnem nivoju, kaj je inzulinska rezistenca, rekel sem ti, a ne, preveč sladkorja v krvi, preveč maščob v krvi, ne. Jaz to razlagam tako, a ne, da
v hiši so sobe, a ne, in so polne z neko kramo, a ne, in potem se začne to na hodnikih odlagati in potem se začnejo težave. Ne, in inzulinska rezistenca pomeni, da je celica preveč polna z energijo, ne, ki je pa v bistvu treba jo zmeraj v kontekst postaviti, a ne, ker včasih se rezistenca pojavi zaradi stresa, bomo se o tem tudi pogovarjali, a ne, ampak ne, v bistvu gre se za to, da celica noče sprejeti več energije, ker je lahko to za njo nevarno, ker se lahko oksidativni stres poviša, ne, in poškoduje celične dele, a ne, in ker se to dogaja, potem pa ta glukoza, višje glukoze v krvi kaj naredi, a ne, veže se na hemoglobin, ne, in če neka struktura, se pravi glikacija se temu reče, a ne, če neka struktura spremeni, se pravi neka molekula spremeni strukturo nekega vitalnega proteina, tako je hemoglobina, ne, potem spremeni njegovo funkcijo. Kaj je funkcija hemoglobina? Prenos kisika do tkiv, ne. Kako se to manifestira pri diabetikih tipa 2? Kateri del prvi nasanka, bom rekel po domače, ne, periferija, potem pa pride do gangrene, amputacije nog in tako dalje, ne. In seveda potem zgodi se energijska kriza v možganih, pa v mišicah, pa pride do propadanja mišic, se pravi do katabolizma, ne, ker glukozo morajo mišice potem dobiti tako, da svoje lastne mišične strukture razgradijo, a ne, in podobno, a ne. Potem pa seveda, ne, višek maščob v krvi poveča potrebo po transportu maščob. Maščoba se v krvi ne topi, a ne, in zato je potrebno povečati število ladij, ki prevažajo tovor, a ne, ta tovor so pa trigliceridi, pa potem holesterol, a ne, potem se poveča ta slab holesterol, a ne, in potem se poveča tveganje za praktično vse bolezni, a ne, možgansko-žilne in potem srčno-žilne predvsem. Zato je tudi pri diabetikih toliko povečana verjetnost srčno-žilnih obolenj. Tako je. Pa se je kaj v zadnjem času spremenil pogled na vzroke, tako kot si že omenil, ne, da ste najprej je bilo mišljeno, da zvonc ne dela, ne, pa ste ugotovili, da zvonc sicer dela, ampak ga ne dovolj na glas, ali pa jaz bi celo mogoče rekel iz tega, ko si razložil, da niti ne morejo vrat odpreti, čeprav slišijo zvonc, ker ni prostora, da bi vrata odprli, ker to krame noter že, ne. Ja, točno to. Zdaj, ali se bojijo, da mogoče jih je sram noter, da bo poštar videl, ne, nekako je razmetano, ali pa dejansko nimajo kapacitete, da bi to naredili. Takole, a ne, v zadnjem času so se predvsem pojavljale nove generacije zdravil oziroma terapevtikov, a ne, kako to zadevo rešiti. Verjetno veliko tistih, ki naj jo posluša, pozna Ozempic, a ne, ki je, pravimo temu, GLP-1 agonist, ne. GLP-1 je glukagonopodoben peptid in je tako imenovani inkretin, neka majhna snov v črevesju se tvori in sporoča beta celicam pankreasa, naj izločijo inzulin, a ne. In to je precej učinkovito danes, a ne, tako da to področje se je razvilo. Razvilo se je pa tudi razumevanje, da inzulin različno sporoča različnim tkivom, a ne. In potem so trenutno v razvoju, temu se reče selektivni hepatični razklopljevalci mitohondrijske dihalne verige v jetrih, ne, ker je hepatični, če želiš, ne, in to se na nek način v bistvu kaže kot velik potencial za odpravo inzulinske rezistence, a ne. Čeprav bi vplival na delovanje jeter. Tako, ne, ker se v jetrih inzulinska rezistenca, ko se pozdravi, a ne, kaj se zgodi. Dajmo pogledati, kaj dela inzulin jetrom signalizira. Prva stvar, ki jim signalizira, je, naj nehajo jetra sama proizvajati glukozo, ne, preko glukagona, pa jo izločati v krvni obtok, a ne. Pa tudi naj glikogen v jetrih, a ne, skladiščijo za svoje potrebe, ne pa da ga potem razgrajujejo, a ne. In neto učinek je zmanjšana koncentracija glukoze v krvi. Kaj še inzulin sporoča? Tudi to, a ne, da naj jetra iz viška ali pa iz presežka substratov naredijo nove maščobne kisline, ne, oziroma nove maščobe. Zdaj se pa tu pojavi ena zadeva, a ne, potem ljudje mislijo, inzulin je slab za jetra, ker poveča, temu se reče de novo, se pravi de novo sintezo maščob, a ne. Ampak imamo pa še tu eno funkcijo inzulina v jetrih, se pravi, kadar smo inzulinsko občutljivi.
Inzulin tudi signalizira, da ta maščoba, ki se je v jetrih tvorila, gre ven iz jeter in gre v maščobne celice, ker tam se maščobne celice, Skladišči pa. točno tako, ne, so v bistvu skladišče, tam so namenjene za to, da se maščoba skladišči. Ampak v kontekstu inzulinske rezistence, se pa zgodi to, da maščobe nočejo sprejeti dodatne maščobe, ker so maščobne celice tiste prve, ki postanejo rezistentne na inzulin. Recimo tukaj se je naše razumevanje danes mogoče tudi razširilo, ne. Še zmeraj je predmet nekih polemik, kateri organ prvi pade, ali so to mišice, ali so to maščobe, ampak mislim, da najnovejše raziskave kažejo, da so prvo maščobne celice tiste, ki padejo. Kakšen učinek pa ima inzulin na maščobne celice? Antilipolitičen, torej, ne, maščobnim celicam signalizira, nehajte ven pošiljati maščobe, proste maščobne kisline, ampak Ker je že sladkorja dosti, ne. tako, Ne more biti pa oboje. točno tako, ne, ampak ko, to je v bistvu na začetku obrambni mehanizem, organizma, ampak potem, ko pa pride do inzulinske odpornosti oziroma rezistence, pa se maščobne celice nekako začnejo maščevati, pa vedno več maščobnih kislin bruhajo, pošiljajo v krvni obtok, in s tem še potencirajo negativni učinek oziroma inzulinsko rezistenco, Torej gre se v bistvu za to, da je presežek energije, boljše rečeno, ker maščobe in sladkor sta oboje gre za energijo, kot bomo se mogoče danes pogovarjali, kakšna oblika energije je tole, in potem v bistvu telo nima več kam dati to energijo, potem jo pa pusti na tam, kjer je ne bi smelo, Kjer jo lahko. Kjer jo lahko, ja. Maščobe nočejo, ne, maščobne celice nočejo, Tako, pa ostanejo sem še ostale, ne. Tako. Torej, bi lahko rekla, da na področjih planeta, kjer je pomanjkanje hrane, nimajo težav z inzulinsko rezistenco. Več ali manj ne, je pa res, da to danes redkost, če smo čisto iskreni, mogoče Afrika, Ali pa če gledamo v preteklosti, Ja, kakšna ja, je bila pogostost inzulinske rezistence, recimo 50, 100 ali pa več let nazaj, je sploh obstajala ali? v zelo redkih primerih, ti pa lahko povem en podatek, ki ga povem iz glave, je, v ZDA je presnovno zdravih samo 12% populacije, Iz vidika inzulinske rezistence. Ja, in ostalih kazalnikov, To je pa Kaj pa veliko. v Evropi so podatki? Najbrž ne, obstaja, zdaj ampak- ne vem, če so najnovejši, pa bolj heterogeno je vse skupaj, Vem, da je za Veliko Britanijo, recimo, Združeno kraljestvo, tam je zelo podobna slika kot v ZDA. Za druge dele pa ne vem, recimo, bolj mediteranski deli oziroma države imajo sigurno manjšo prevalenco, ampak tudi tukaj se razširjenost, se pravi, strmo raste in povečuje, Ja, če gledamo, dobro, sicer zdaj poznam Dalmacijo, bolj pekarn imajo, kje hočeš, ne, ni nič kaj velike razlike več. Torej, so že ugotovili ali pa ugotavljajo, zakaj je glih v Ameriki toliko visok odstotek takih ljudi. Je zdaj problem v stresu, v prehrani, v vrsti prehrane, količini hrane ali vsega po malem? Jaz mislim, da kar zadnje, pa potem tudi še en faktor, vedno bolj sedeči življenjski slog, vedno manj gibanja, Ampak absolutno to sodobno prehransko, moderno prehransko okolje, ki producira hrano, ki je v bistvu kombinacija, pravimo hiperpalatabilna, se pravi, stimulira nam apetita, preko dopamina, in se je težko se držimo nazaj in posledično preveč pojemo, in ta ultraprocesirana prehrana, ki vsebuje, se pravi, kombinacija sladkorja in maščobe, potem pa še ponavadi soli ali povečevalcev okusa, kot je glutamat, to v naših možganih eno zabavo naredi, preko tako imenovane mezolimbične dopaminergične poti se dopamin tvori, ki nas potem, dve funkciji ima v bistvu, eno je, da nas motivira za hranjenje, da pojemo več tega, težko se nazaj držimo, drugo je pa, če se spomniš Pavlovega eksperimenta, ko je zvončkom zvonil v uško, naše vedenjske vzorce spreminja, vedno bolj si želimo to hrano, in a veš, ko si... Odvisnost. Točno tako, če bi zdaj midva se vsedla nekje v Dalmaciji ali pa kje pa pico naročila, pa je bilo fajn občutek bi bil, potem bi si zapomnila, kakšna
vreme je bilo tisti dan, kako je bila pica postrežena, na kakšen krožniku je bila, kaj smo se pogovarjali, ne, tako močno, globoko zakoreninjeno, se pravi vzorce, potem prehrana taka pusti pri nas, ne. Tako da to je velik problem, potem pa je problem tudi seveda teh sladkih pijač, zelo velik, ne, kjer se v bistvu to se ocenjuje s tako imenovanim s hitrostjo hranjenja, ne, in to spiješ dol in gre hitro čez tebe in potem se ravno ti inkretini, se pravi ti peptidi v črevesju, ki signalizirajo inzulinu, da je prišla, pankreasu, da je hrana prišla in možganom tudi, ne, potem se izgubijo, ne. Ker eno stvar je treba vedeti, pa bi jo rad poudaril, inzulin je hormon sitosti v resnici, ne. Ampak če mi zaobidemo v bistvu to pot, kako hitro pride hrana noter, pa možgani ne dobijo informacije zaradi inzulinske rezistence, pa posledično leptinske rezistence, o tem se tudi lahko mogoče malo pogovarjamo, potem seveda se ti mehanizmi porušijo, ne. Ko si omenil leptinsko rezistenco, Ja. to je še več, se pravi, to je v bistvu kontrast inzulinski, ne, verjetno. Ja, oziroma ena dodana komponenta. Leptin je pa v bistvu peptidni hormon, ki se izloča preferenčno iz naših maščobnih celic, ne, in izloča se proporcionalno glede na količino telesnega maščevja, kot ga imamo v maščobni celici. Se pravi, več imamo maščobe, zalog maščobe, ne, več se ga izloči v krvni obtok, potem pa gre direkt v možgane, v hipotalamus, kjer ima svoje receptorje in sporoča možganom, koliko energije je na voljo. Podobno dela inzulina, ne, ampak inzulin se lahko predstavljamo kot kratkoročni merilnik energije, se pravi, to, koliko hrane imamo v hladilniku, če ga odpremo. Leptin pa pove možganom, koliko energije je na voljo dolgoročno, recimo, kaj je v skrinji, koliko energije je tam. In potem možgani to informacijo dobijo, ne. In zdaj, če smo zdravi, če ni leptinske rezistence, se zgodi naslednje. Možgani vklopijo fiziološki in psihološki program, ki potem v bistvu nas privede do tega, da telo v bistvu dobi informacijo, dovolj energije in je manj učinkovito, in potem je večja poraba energije. Zakaj? Zato, ker se več energije v toploto pretvori, Drugi fenomen je pa seveda psihološki, kjer se pa zanimanje za hrano poveča, Potem, ker manj jemo, potem se delež maščobe se zniža, potem se manj leptina sprosti in potem je to znak za to, da več pojemo, In to je tako lepa negativna povratna regulacija, kjer se delež telesne maščobe ohranja, recimo, in ta delež telesne maščobe se ohranja v zelo ozkem intervalu, ker je evolucijsko za nas to zelo primerno, In mi smo evolucijsko narejeni za to, da imamo nek zdravi delež telesne maščobe. Zakaj bi bilo napačno, če bi imeli prenizek ali pa prevelik? Če imaš prenizkega, evolucijsko si umrl od lakote, ker hrana ni bila zmeraj na voljo, Če si imel premajhne zaloge, ti je lahko zmanjkalo energije, bi umrl. Kaj je preveč, Problem je bil ta, da če bi imel preveč maščobe na sebi, potem bi tudi bil boljši plen za predatorje lahko, Nisi se mogel gibati toliko, pa niti hrane najti, Težje bi pobegnil, pa več Točno bi imelo tako, tega, Zdaj se pojavi eno veliko vprašanje tukaj, Aleš. Zakaj pa potem debeli ljudje, ki imajo več maščobe, zakaj pa so oni še bolj lačni, pa zakaj ne morejo preko leptina tega uravnavati? In tukaj vpeljemo fenomen leptinske rezistence, za katero vzroki so zelo podobni kot za inzulinsko rezistenco, ampak točno to se zgodi. Več maščobe je, več leptina se sprosti v krvni obtok, možgani ne slišijo tega signala, zvonec nekako ne dela, neka kaskada signalna se oslabi in potem možgani mislijo, da je energijska kriza, dajmo več jesti, zanimanje za hrano se poveča in to moramo potem urediti, Zato je recimo, kljub temu, da je najbolj pomembna determinanta, da bomo izgubili telesno maščobo, višek teže maščobe, je to, da pojemo manj kalorij, kot jih porabimo. Ampak je tudi kvaliteta kalorij pomembna, ker hrana, ki je, se pravi, visoko maščobna ali pa vsebuje kombinacijo teh, se pravi, procesiranih komponent, to potem stimulira leptinsko rezistenco, in potem ne naredimo vsega, In zdaj sem ti recimo na nek način razložil v bistvu bolj ali manj, kako hormoni funkcionirajo. Se pravi, hormoni, kot sem rekel, niso nikoli vodilni, so samo odziv, so komunikacijski most, in možgani so prejemniki informacije, in sicer informacije o razpoložljivi energiji. Od leptina dobijo informacije, koliko energije je na voljo dolgoročno, od inzulina, koliko je kratkoročno, in rečejo, to je moja energija, ki jo imam na razpolago. Potem pa morajo odšteti dve vrsti stresa. Eno je zunanji stres,
ki je signaliziran preko hormona kortizola, a ne. Potem je pa notranji stres še treba odšteti. Ta je pa signaliziran preko vnetnega odziva, a ne. In potem možgani zračunajo, delta naredijo, a ne, koliko energije je na voljo in potem s to razpoložljivo energijo razpolagajo po načelu triažiranja. Se pravi, kratkoročno preživetje je najbolj pomembno. Drugo na vrsti je reproduktivna funkcija, a ne. Tretja zadeva je potem zmogljivost, čustvena, kognitivna, fizična in šele potem dolgoročno zdravje. In potem, če pride do nekega pomanjkanja teh substratov ali pa razpoložljive energije, po obratnem vrstnem redu začnejo izklapljati te funkcije, a ne. Tako da tole in ta model recimo zelo dobro razloži, zakaj ženska, ki je presuha, ki ima premalo maščobe, ni reproduktivno sposobna, se ji hormoni ne tvorijo, tako imenovano hipotalamična amenoreja se pojavi. Pa tudi ženska, ki je predebela, a ne, in ima povišen vnetni odziv, a ne, ker maščoba v prevelikih količinah izloča vnetne mediatorje, tudi ni plodna, a ne. Zelo dober, tak zelo robusten model, ki razloži vse skupaj. In potem smo prišli k energiji, ne, nazaj. Ampak ne k energiji kot v bistvu energiji iz hrane, a ne kalorijam, ampak kot razpoložljiva energija, ki jo naši možgani vidijo. In tukaj pa pride do stresa, ne? Ki je tudi verjetno en od glavnih razlogov za težave na tem področju. Absolutno. Če govorimo o kroničnem stresu, ne? Absolutno, ja. Kako lahko opišeš poslušalcem vpliv akutnega ali pa kroničnega stresa na hormonsko ravnovesje oziroma na energetsko ravnovesje? Ja, zdaj ne glede na to, kakšna je narava stresa, a ne, kaj sploh stres je. Stres je v bistvu stanje, ki se pojavi, kadar nek stresor, neki dražljaj od zunaj ali pa znotraj v telesu homeostazo poruši, ne. In ne glede na to, kakšen je vzrok za stres, a ne, telo zmeraj odreagira na enak način, a ne. To lahko slikovito prikažemo kot ta fight or flight oziroma boj in beg odziv, a ne, in imamo 3 faze. Prva je alarmna faza, potem je ta rezistenca, potem pa faza izčrpanosti, a ne. In v bistvu, kako telo odreagira, jaz skušam tukaj vpeljati pojem namesto stresa, pojem alostaze. Zakaj, a ne? Zato, ker mi smo v neko okolje postavljeni konstantno in že vsaka mala perturbacija, okolje se konstantno dinamično spreminja, ne. Vsaka mala perturbacija bo telo iz homeostaze ven vrgla, ne. Potem mora imeti telo neke zelo dobro uravnane in koordinirane regulatorne mehanizme, kako se v bistvu temu v najboljši meri izogniti, a ne. In tukaj vpeljemo pojem alostaze, izvira iz grščine, mislim, da so ga prvič uporabili leta 1988, ne, in kaj pomeni ostati stabilen s spremembo, a ne. Tukaj vpeljemo pojem alostatskih mediatorjev. Tistih fizioloških sistemov, ki potem omogočajo stabilno notranje okolje oziroma to alostazo, ne. In tukaj imamo v prvi vrsti naš živčni sistem, a ne, preko adrenalina, a ne, predvsem mediirano. Potem imamo sistem, se pravi, presnovnih hormonov, od kortizola pa seveda tudi glukagona in inzulina. Potem imamo sistem, imunski sistem, a ne. In kaj naredi v bistvu vnetje, a ne? Kadar imamo neki povečan imunski odziv, a ne, na neko snov, pa dobimo kremo, noter so kortikosteroidi. To so v bistvu mimetiki, podobne snovi kortizolu, ne, ker zniža, supresira imunski sistem, a ne. Kaj naredi akutno tudi stres? Inzulinsko rezistenco povzroči. Kaj naredi še, ne? V bistvu se pravi parasimpatikus supresira, ne. Zdaj vprašanje, zakaj? Kadar smo mi pod stresom, je potencialno to smrtno nevarno za nas, ne. In možgani želijo dobiti dovolj energije, da se lahko tej potencialno smrtno nevarni situaciji čim prej izognejo in rabijo glukozo, ne. Zato je v bistvu namen kortizola, da mobilizira v kri dovolj glukoze, pa tudi drugih substratov, tudi maščob dovolj, a ne. Zaradi tega, ker pač druga tkiva rabijo maščobe, zato da lahko glukoza pride do možganov in potem možgani se tej situaciji izognejo, ker glukoza se primarno, ne, preko koncentracijskega gradienta, preko glutena transporterja, jaz sem malo tehnično, ampak preko nekih kanalov lahko gre v možgane in potem, če možgani dobijo energijo, se lahko tej potencialni situaciji izognejo, a ne. In zdaj akutno, kaj se zgodi? Krvni tlak se poviša, ne, maščobe se v krvi povišajo, glukoza se v krvi poviša, a ne, in to je normalna fiziologija, če to traja nekaj sekund.
Kaj pa kronično? Smo se prej pogovarjali. Visok krvni tlak, visoki trigliceridi oziroma maščobe v krvi, visok sladkor v krvi pa vodi do kroničnih težav, ne. Pa dobimo rezistence. Tako. Torej, dobimo rezistenco kot posledico kroničnega stresa. Ja. Oziroma nezmožnosti, da bi pa še akutni stres uredil in preprečil, da to stane. Pa še potem imunski sistem se izčrpa, ne. Ja, torej, glavna razlika, če je oseba, če gremo v tisto, ko pridemo v to tretjo fazo stresa, se pravi kronično preobremenjenost, pripelje do tega, da se potem hormonski sistem poruši in na osnovi tega se porušijo pol tudi stanje v hišah. In če je v velikih hišah porušeno stanje, pol cela republika ne deluje več, tako kot je. Ne deluje, in točno to, in potem postane republika, če se znotraj republike skregajo, ne. Pa so še živčni v hišah, verjetnost, da pride do krega večja. Točno to, ne, lahko pride do državljanske vojne, pa še kaj se zgodi, ne, če smo tako fokusirani na eno zadevo, je večja, kaj bom rekel, prepustnost, da bo neki druga plemena ali pa z drugih držav prišli pa bo nered delali v državi. S tem pa recimo imunski sistem lepo opišemo, ne. Se pravi, kaj se lahko zgodi? Poveča se tveganje za avtoimune bolezni, a ne, znotraj države, kaj se dogaja, ne, ker obrambna vojska našega telesa je imunski sistem, a ne. Potem pa zunaj države tudi je več nepridipravov, lahko pride noter in dela težave, a ne. Sesuje se vse skupaj, da bi si lepo povedal. Ja, recimo Haiti, ne. Ali pa, ko pride v kako državo naravna katastrofa, vojna ali pa to, ne, pa seveda se privlači entropija, ne. Ja. Gre vse na kup. In pa seveda je tukaj samo še večja težava. In kaj pa časovno vnos hrane, se pravi, pogosto govorijo o postih, ne, oziroma o vmesnih postih, začasnih postih. Kak je s tem? Kako to vpliva na hormonsko ravnovesje? Precej v resnici, a ne, ampak zdaj moramo eno stvar dati najprej recimo kot neko konstantno postaviti, ne. Zdaj, če je energijski vnos konstanten, potem to igra precej oziroma enak v vseh primerih, se pravi, imamo ozko časovno okno hranjenja, bolj podaljšano ali pa potem periodično postenje, ki poteka več dni, a ne. Če je energijski vnos konstanten oziroma enak, potem niti to ni tako zelo pomembno, a ne. Ampak v praksi ni, a ne, če imamo manj obdobij oziroma manjše okno hranjenja, potem ponavadi manj pojemo, ne. In v tem kontekstu se je to uveljavilo kot nekaj zelo koristnega v kontekstu moderne družbe, kjer je večina ljudi ima višek energije v sebi, a ne. Absolutno to ni primerno za neke športnike, ki imajo enormne porabe po energiji, a ne. Druga stvar, pri ženski fiziologiji je pa malo bolj ženska fiziologija je pa malo bolj občutljiva na to daljše obdobje brez hrane, a ne. In zaradi tega se kaže v bistvu, da v bistvu slabše ženske tolerirajo obdobje brez hrane, brez ogljikovih hidratov in podobno, ne, potem lahko bolj negativne hormonske spremembe. Je postenje odvisno tudi od spola ali pa koristnost postenja? Je, absolutno, ja, ne. Ampak ne, kumulativni učinek postenja je, da se te viška energije, te skladišče, skedenj, kjer je maščoba, znebimo malo, a ne, malo spraznimo, potem damo možnost, da pride, ko hrana noter pride, maščoba noter, se lahko na varen način spet skladišči, a ne. In to je recimo takole, evolucijsko je to bil način, mehanizem, kako smo mi v bistvu zelo dobro uravnavali, a ne, obdobje, ko smo jedli pa ne jedli, a ne, zato ker mi smo narejeni za to, da se prenajedamo, ne. Prenajedanje je normalen odziv normalnega človeka, nič niso ljudje slabiči ali pa kaj, ampak ne, mi danes živimo v nenormalnih okoliščinah. Včasih je bil ta mehanizem, ne, pomemben zato, da smo v bistvu lahko dovolj energije skladiščili, da smo potem novi vir hrane našli, da smo v bistvu bili reproduktivno sposobni, smo lahko genetski material naprej dali in da smo imeli dovolj energije, da smo novi vir hrane našli, a ne. In ti naši biološki signali, genetika se v zadnjih recimo 10 000 letih ni prav nič spremenilo, okolje se je pa v zadnjih 150 let tako močno spremenilo, a ne, da to danes proti nam dela.
Zdaj, če pogledava ta del inzulinske rezistence, ne, pa ga zaokrožva, preden greva na mitohondrije, koliko pogosta je povezava med inzulinsko rezistenco pa med kroničnimi težavami ali pa boleznimi, bolečinami, kroničnimi vnetji? Precej velika, ne? Precej velika. In kak je nasvet, kako prepoznati, da imaš to težavo in kaj se da narediti, da bi jo vsaj zmanjšal? Zdaj, nekaj generalnega, univerzalnega nasveta ni, ampak večinoma, ne, inzulinske rezistence je posledica viška energije v telesu. In dva glavna nasveta sta, ne. Eno je, da spraznimo, ne, tisti del v hiši, oziroma predel, kjer se energija skladišče, se pravi maščobo, zgubimo višek maščobe, pa tudi, ne, energijo v mišicah noter, ne, se pravi, da smo fizično aktivni, ne. Drugo pa je, da kapaciteto za skladiščenje energije povišamo. To pa pomeni, da mišično maso pridobimo, ne, ker mišica je glavno skladišče glukoze, ne. Pri vzdržljivostnih oziroma vrhunskih športnikih, ki ogromno energije porabijo, tudi dobro skladišče maščob, trigliceridov, ampak recimo kot primer, pri enem, ki je neaktiven, pa pregledamo biopsijo mišic, pa vidimo, koliko je maščob noter, tam bojo ti trigliceridi, te maščobe v mišicah inzulinsko rezistenco povzročale, ker tam stojijo, ker se ne morejo nikjer več skladiščiti, ne. Pri športniku, Nič se ne porabljajo. Ja, pri športniku, recimo kolesarju vrhunskem, pa bojo ti trigliceridi v mišici zaradi tega, ker nudijo dodatno energijo, ampak to energijo športnik na treningu sprazni, potem lahko novo nazaj skladišči, ampak presek bi pa bil zelo podoben, ampak zdaj nekaj so nasveti, se pravi, izpraznimo višek energije, povečamo kapaciteto za skladiščenje energije in to z drugimi besedami pomeni, da izgubimo višek telesne maščobe, morda pridobimo ali pa vsaj ne izgubimo mišične mase, pa da smo fizično aktivni, ker to je akutno potem vpliva na porabo energije, Zdaj pa, ne, seveda tudi potem je treba skrbeti za imunski sistem, za spanje, za to, da skušamo nestresno živeti in tako dalje, ne, to je pač predpogoj za to, da sploh smo sposobni zdržati energijski deficit pa biti fizično aktivni, ne, pa ni biti v pretiranem stresu. Je kaj odvisno od vrste hrane, ki jo praviloma jemo, z vidika ogljikovih hidratov, maščob, proteinov, procesirane hrane in podobno, sezonske? Ne, zelo vprašanje, namesto dve stvari bi mogoče izpostavil. Eno je, visokobeljakovinska prehrana, ne, lahko v določenih primerih, se pravi, diabetes tipa 2, ne, ki je posledica inzulinske rezistence, celo potem pozdravi. Zakaj? Ker aminokisline stimulirajo beta celice pankreasa, da izločajo boljše inzulin, potem inzulin bolje deluje, ne. Se pravi, temu se reče, se prva faza izločanja inzulina ohrani, potem je možno diabetes tipa 2 povrniti, torej visokobeljakovinska dieta. Ena hipotetična razlaga, ki je meni zelo všeč, ker grem na nivo kvantne fizike, pa na nivo celice, je to, da ker predvsem aminokisline, kot so cistein pa metionin, vsebujejo žveplo, iz žvepla se tvori vodikov sulfid, vodikov sulfid je plin, ki je gasotransmiter in je lahko v nizkih koncentracijah nesignalna molekula in potem tudi izboljša inzulinsko rezistenco, za mogoče koga, ki ga bo to zelo zanimalo. Pa druga stvar, pri ljudeh, ki imajo inzulinsko rezistenco, je mogoče boljša strategija nizkohidratna prehrana, se pravi low carb dieta, dokler se to ne porihta, zaradi tega, ker je telo rezistentno na inzulin, ne, in če bomo sladko jedli, bomo imeli povišenega. Dajmo najprej odpraviti, dajmo najprej porihtati situacijo, zato da bomo lahko spet ogljikove hidrate tolerirali. Zdaj pa, tule pa se spet pojavi ena stvar, če jemo low carb, potem moramo visoko maščobno dieto jesti, pa ni res, ker moramo deficit energijski ustvariti. To pomeni, da gre za visokobeljakovinsko prehrano, zmeren vnos ogljikovih hidratov, teh nizkoglikemičnih, se pravi zelenjava, sadje, mogoče stročnica, in pa potem ne preveč maščob, moramo tisti višek maščobe iz naših celic spraviti ven. Če bomo pa jedli preveč maščob, pa bo telo pustilo maščobo na sebi, bo porabilo tisto, ko je dobilo iz hrane, tako da recimo visokobeljakovinska nizkohidratna dieta, nizkomaščobna prehrana, se pravi, ta je mogoče najboljša strategija, ne pa fizična aktivnost za to, da inzulinsko rezistenco oziroma tudi diabetes lahko odpravimo. Pa so kakšne omejitve za določene ljudi, recimo, da taka prehrana za njih ni dobra, če imajo težave, ne vem, z
ledvicami, jetri, kožo, kostmi in podobno. Ja, zdaj, ker se kosti, pa kože, pa jeter tiče, niti ne, a ne, pri razen če ne res nekih hudih patologij. Pri koži je mogoče tako, da to mogoče posledica, recimo vnetja kroničnega in določene komponente, lahko res samo to potencirajo. Tam je treba enostavno z izločanjem ugotoviti, kaj dela težave, pa kaj ne. Pri ledvicah je pa zelo zanimivo, a ne, ker se pri ljudeh z ledvičnimi težavami se je tradicionalno zelo odsvetovalo uživanje večjih količin proteinov, ne, oziroma beljakovin. In večje količine pomeni vse, kar je več kot 0,8 grama na kilogram telesne mase. Ampak nove raziskave kažejo, da v bistvu višan vnos beljakovin, relativno glede na ta priporočila, ki še zdaj vztrajajo, je lahko samo koristen, a ne. Tudi pri ljudeh z obstoječo ledvično disfunkcijo, recimo temu, tako da nekih takih omejitev ni. Je pa seveda vseeno fajn, da znotraj tega dovolj hranil dobimo, a ne. In jaz po nepotrebnem, recimo nobenemu ne priporočam izločanje neke vrste oziroma skupine živil, če res to ni potrebno. Če pa so kakšne intolerance ali pa alergije ali pa potem kakšne druge interakcije, ne, mogoče zdravilo ali pa s čem, se to je zelo redko, a ne, potem pa pač to treba začasno dati na stran, a ne. Pa s tem, kar si zdaj razložil, postopoma spremenimo recimo kvaliteto okolja, v katerem celica deluje. In potem imamo pa v celici mitohondrij. Lahko je tudi več, ne? Odvisno pač, v katerem tkivu je, govorimo, ne? Največ jih je v jajčecih pa semenčicah, ne? Ja, pa potem v mišicah. Srce, Pa srce ima tudi jetra, ne? Možgani. Ja. In če greva zdaj na mitohondrije, zdaj smo nekako poštarje, pa dostavo, pa kanalizacijo, pa vse to, zdaj pa v hišo noter. Zapiramo hišo. Kaj je mitohondrij? Z šole se mogoče spomnijo vsi, da smo jih imenovali celične elektrarne, a ne. Mitohondriji so eden izmed tistih glavnih organelov v naših celicah, a ne, evkarionskih, in so odgovorni za to, da se večina biološko uporabne energije v celici tvori. Tam okoli 92% celice, a ne, iz hrane, v bistvu. Ampak način, kako se energija tvori, je zelo bizaren, zelo zanimiv. In sicer, če greva čez, mi jemo hrano. Hrana je vir kemikalij, vir atomov, vir molekul, oziroma molekule so vir atomov, ne. Atomi so med sabo povezani s kemijsko vezjo. V tej kemijski vezi noter med atomi ogljika, vodika, dušika, žvepla, fosforja, a ne, kisika, je potencialna energija. Ko mi hrano jemo in jo potem razgradimo na manjše enote, potem se tvori v bistvu kaj na koncu? Kaj dihamo? Zrak, ki je bogat s kisikom, a ne. Kaj izdihamo? Zrak, ki je bolj bogat s CO2. Ta CO2, C od nekje pride, če kemijsko formulo pogledamo, a ne. Kisik je O2, ogljikov dioksid je CO2, a ne. To pride iz hrane. Tukaj se v bistvu hrana, a ne, na koncu razgradi do CO2 in pa vode, a ne. Kisik je končni prejemnik elektronov in se v bistvu reducira v vodo, a ne. In kako poteka ta prenos elektronov? Poteka preko dveh prenašalcev elektronov, ki sta derivat vitamina, en je derivat vitamina B3, to je NAD, a ne, in NADH v reducirani obliki, torej NAD plus je oksidirano, NAD je reducirana oblika in potem FADH, se pravi nikotin, adenin, dinukleotid in pa flavin, adenin, dinukleotid, za tiste, ki jih zanima. Ta dva prenašata elektrone, a ne, in jih preneseta v bistvu v mitohondrijih po mitohondrijski, se pravi, na mitohondrijski membrani imamo en sistem določenih proteinov, ki so prejemniki energije, a ne. Mitohondriji so v bistvu bakterijska zapuščina znotraj naših celic, tam približno 2 milijardi let nazaj so prišli v naše celice in potem je to omogočalo vzpon življenja. Imajo dve membrani, potem vemo, da so bakterije, a ne. In ti membrani v bistvu delujeta kot kondenzator. Na notranji strani je alkalno in negativno nabito na zunanji strani je pozitivno nabito in kislo, ne. In to je tako kondenzator energije. In kaj se zgodi? Ko mi jemo hrano, ta dva prenašalca prenašata elektrone do mitohondrijskih proteinskih kompleksov, 4 imamo, a ne. In potem se tu energija sprosti.
in skačejo elektroni naprej do končnega prejemnika, to je na kompleksu 4 kisika. Ne? In ta energija, ki se sprosti, zdaj, če bi se sama energija sproščala, potem bi se pa toplota generirala, potem bi se mi raztopili, ne? To ne bi bilo dobro, pregreli bi se. Ne? Ampak kaj se zgodi? Ta energija se porabi, da se vodikovi ioni oziroma protoni črpajo iz notranjosti mitohondrijske membrane v transmembranski prostor in naredi se ta kapaciteta, ne? Naredi se ta kondenzator. Tako, naredi se, temu pravimo, protonska gibalna sila delta plus, ne? Transmembranski potencial. Ampak ta membrana je pa neprepustna zato, da bi se koncentracijski gradient spet izenačil. Ne? In potem imamo, poleg teh 4 kompleksov, imamo en kompleks 5, se mu reče, to je ATP sintaza. Encimski kompleks, ki dela naslednje. Podoben je gobici in se vrti s hitrostjo 8000 obratov na minuto. Ne? In potem kaj dela? Tako po toboganu dol se spuščajo ti protoni, a ne? Potem se koncentracijski gradient izenači in tukaj se potem ta potencialna energija, ki se tukaj, potencialna energija se pretvori v kinetično energijo, ko se vrti, tale nanomotorček, a ne, se potem nazaj v potencialno energijo pretvori, tako da se v bistvu fosfatne skupine, fosfat PO4, ne, veže na ADP in se potem generira visoka energijska molekula adenozin trifosfata. Ne? In to je mati narava tako lepo poskrbela za tole, zato ker v bistvu kaj? ATP je v bistvu zelo nestabilna molekula, ne? Zelo teži k temu, da je razpadla. Zakaj? Ne? Zaradi zakonov termodinamike. Mi imamo kisik se pravi proste nevezne elektronske pare na kisiku in minus pa minus se odbijata. Ne? Zato je ta vez zelo v bistvu podvržena k temu, da bo razpadla, hkrati pa je veliko energije potrebno, da jo skupaj držimo. Ne? In potem, ko razpade, se energija sprosti in dobi se prosta energija, ki naše celice lahko za delo uporabljajo. Ne? Zdaj, če gremo še nivo više, ne? To ni perpetuum mobile, to ni zadeva, ki poteka brez izguba. Ne? Vsake tok se nekaj teh elektronov, ki skačejo po teh kompleksih, ne, veže na molekulo kisika. In kaj nastane? Superoksidni prosti radikal. Ne? Molekula kisika, ne, v molekuli kisika razložimo kemijske vezi s pomočjo teorije molekulskih orbital. Ne? In tukaj imamo v bistvu tako imenovane LUMO pa HOMO orbitale. Ne? LUMO pomeni lowest unoccupied molecular orbital, HOMO je pa, se pravi iz angleščine, ne? Highest occupied molecular orbital. In v to LUMO orbitalo se veže elektron in nastane superoksidni prosti radikal. In potem ima telo mehanizme antioksidativne, ne? Superoksid dismutaza, ki je od minerala mangana odvisna, ne? Potem v bistvu detoksificira tole. Nastane kaj? Vodikov peroksid. Ne? Vodikov peroksid je tudi v bistvu zelo močen oksidant. Ne? Se vemo, vsi tisti, ki se lase kdaj barvali, da pobelijo. Ampak kaj pa pol telo naredi? Telo naredi to, da pa tukaj uporabi v bistvu železove ione. Ne? Železove ione, ki potem omogočajo, da se vodikov peroksid detoksificira v vodo in kisika. Ne? In tukaj se potem mora pač en reduktivni ekvivalent regenerirati, ki potem glutation regenerira. Ne? In to se zgodi, to ima naše telo take mehanizme narejene. Kaj se pa zgodi, če preveč jemo, ne? Preveč elektronov pride noter in vmes med kompleksom 1 pa 2 imamo koencim Q10, ki je redox par, ki je lahko se pravi v delno oksidirani ali pa polno oksidirani obliki. Ne? Redox par se pravi ubikinol, semikinon, ubikinon. Ne? In če dobi preveč elektronov, ne, jih mora nekaj nazaj poslati. Ne? In ko jih nazaj pošilja, se ravno to zgodi. Ne? Puščajo ti kompleksi v bistvu prosti radikali. Stvari. Kompleks 1 je, tako, kompleks 1 je predvsem v bistvu tisti, ki najbolj pušča, pa potem kompleks 3. Ne? Kompleks 1, recimo, ne, to za tiste, ki jih kvantna fizika zanima, ne, pa v bistvu noter gre, se pravi, 1-DPH oksidoreduktaza, ta kompleks, kjer v bistvu prejema od vitamina B3, ne, prenašalca, ki je derivat vitamina B3, elektrone in večina teh elektronov prije iz oksidacije sladkorja, glukoze. Ne. Tako se eni kregajo, da je sladkor manj čisto gorivo kot maščobe. Ne. Termodinamsko, kemijsko je zelo zanimivo, ne, zelo verjetno. Tako da tole, ne, zdaj sem malo zašel v detalje, ampak tako strastno govorimo o mitohondrijih, Aleš, da se nekaj nisem mogel zadržati. Ne, mislim, da je prav glih zaradi tega,
ker smo začela z neredom v hiši, ne. In zdaj si pa povedal zelo jasno, da se v tej hiši dogaja zelo kompleksne stvari. Ja. Zdaj, vsak pa ve, da če nekaj je zelo kompleksnega, pa nered ne gre skupaj, ne. In pa tisto, kar si prej razlagal, kaj se zgodi pri inzulinski rezistenci, ne, in pri veliki gneči v hiši, zdaj si opisoval pa mitohondrijsko funkcijo, ki vidimo, da je pa izjemno visoko kompleksen pa strukturiran proces, ne, Ja. in pa ni čudno, da pride do disfunkcije mitohondrijev, ne. Tako, in jaz mislim, da so mitohondriji bolj pomemben organel kot DNK naš. To je moje stališče trenutno, glede na to, kako poznam biologijo. Recimo večina bolezni je mitohondrijskega izvora, ker anatomija recimo ne more delovati brez energije. Energija je gonilna sila življenja in kot sem rekel, večina energije se v mitohondrijih tvori. Mimogrede, skoraj izključno mitohondrije po mami podedujemo, tako da bodite zahvalni, hvaležni mami. Zato, da ste jih dobili. Tako. Ja, jaz osebno recimo smatram, da je življenje nastalo kot možnost ohranjanja energije. Ker zdaj pač imamo sonce, ki energijo daje, in pa tudi ta energija gre naprej, ne, in zdaj, ko je nekaj živega, se pa ta energija nekaj časa zadrži v tem sistemu in je zaradi tega živ. Seveda pa, ko sistem umre, se spet ta energija spremeni v drugačno obliko in ta vmesna faza živega sistema je pa tista, ki v bistvu energijo zadrži, ne, in zdaj jasno, če gledamo pa mitohondrije, so bolj važni, so bili prej, kot pa DNK, ne. Zato bi rekel, da jaz se strinjam tudi, da so mitohondriji nadrejeni DNK-ju, ne. Tudi mitohondriji, so kljub temu, da so izgubili večinoma svojih genov v genomu, so jih ohranili 37 in tistih 37 najpomembnejših, 22 za proteine, na tej elektronski transportni verigi, 13 potem za tRNA, pa potem 2 za ribosomalna DNA, ne. Od nekaj jih pa potem je pa v jedru celice, ker mitohondriji so v celici noter, od katerih so tudi odvisni, ampak jaz rad to simbiozo, temu se reče endosimbiozo mitohondrijev z gostiteljsko celico, našimi eukarionskimi celicami opisujem kot odnos med fantom pa puncem, kjer si pač, vse se imata rada, ampak si čisto ne zaupata, tako da imamo za sebe zadržal. Morata biti, ločena. Ampak mitohondriji so tisti, kjer se največ oksidativnega stresa tvori, normalno. Mitohondriji so tisti, odkoder vnetje izvira. Mitohondriji so tisti, ki narekujejo celično smrt, apoptozo. Tudi povem, kako. Izvoli. Se pravi, kaj se zgodi, ko je preveč stresa, ko mitohondriji postanejo disfunkcionalni, ko se oksidativni stres pretvori. To je zaprt sistem, ta kondenzator, ampak potem pa se začnejo izločati proteine, ko se temu reče, ta transmembranski potencial se zniža, potem pa se proteini začnejo izločati in sicer Puma, Noxa, Bax, se izločijo in potem naluknjajo to membrano in potem začne puščati. In kaj gre ven? Ta citokrom C gre ven iz mitohondrija v celično jedro, potem aktivira eno signalno kaskado, najprej kaspazo 9 in potem je to signal za apoptozo oziroma programirano celično smrt. Kadar so mitohondriji pod stresom, kaj se zgodi? Mitohondriji svoj DNK izločajo v citosol. Ta mitohondrijski DNK potem kaj naredi? Eno molekulo, ki se reče STING, aktivirajo. To je pa tisti vnetni odziv, zakaj pride do vnetja. Zdaj, če imaš tega veliko, se pa ustvari vnetje najprej akutno, pa še kronično. Signal transducer of interferon je to, se pravi STING. Kaj najbolj povzroča mitohondrijsko disfunkcijo? Veliko stvari. Eno je genetika, ampak recimo dajmo genetiko na stran, zato ker na to ne moramo vplivati. Drugo je pa vnetje in pa oksidativni stres, te zadeve.
potem je to sam proces staranja. Prej si lepo omenil entropijo, Mi se staramo zaradi entropije, Entropija je v bistvu tisti eden izmed fundamentalnih zakonov narave, s pomočjo katerega lahko vse procese v vesolju opišemo, tudi biologijo, in sicer je zajeto v drugi zakon termodinamike, ki pravi, da v nekem zaprtem prostoru, kot je vesolje, vsi procesi spontano težijo k neredu oziroma k kaosu, In seveda ljudje, živa bitja, smo visoko organiziran biološki sistem, In če mi želimo ohranjati red v sistemu, ki teži k kaosu, moramo veliko energije vlagati noter, in če se sposobnost izkoriščanja energije upočasni, potem se pospešeno staramo, In pa pride do disfunkcije, kot AIQ kot metoda, ki se ukvarja z kroničnimi težavami, seveda imamo vedno v sistemu kronični nered, ki ga je treba locirati, definirati, v bistvu ugotoviti na osnovi definicije, kakšni so vzroki, in potem povečati red, se pravi, dejansko pospraviti hišo, zaradi tega, da je pa noter več, da so bolj ustrezni pogoji za produkcijo, v tem primeru mi tem rečemo življenjske energije, ki si prej opisal, kako deluje, in pa skozi več te energije, oziroma ko se ta energija dvigne, ko dobimo več na razpolago, tako kot si zdaj razlagal, lahko gremo urejati, da v določenem okolju, ki je po tovarniških nastavitvah teži k entropiji, se pravi k ustavitvi življenja ali pa razkroju življenja, dovolj energije vlagamo, da lahko da delujemo v nasprotju z drugim zakonom, oziroma z entropijo pa ustvarjamo, mi tem rečemo sintropijo, se pravi nasprotno stanje, In torej je potem logično, da če ima oseba kronična stanja, kronična vnetja, kronične bolezni, da pa tudi nekaj ni v redu z njegovo energijo, oziroma lahko tudi, da ima energije dovolj, ampak jo nepravilno usmerja, Zdaj, mitohondriji so pa tisti, ki v bistvu to energijo ustvarjajo. Tako je, In kar recimo pri svojem delu vidim je, da je sposobnost produkcije življenjske energije in s tem tudi, kako mitohondriji delujejo pri nekom, pač odvisno od sposobnosti, kako urejujejo okolje, v katerem je. Zdaj jasno, slabše ali pa bolj, ko je neurejeno okolje, to ne pomeni nujno, da je razmetano ali pomazano, ampak je lahko tako, kot v klasičnem pomenu besede, ampak da je lahko razmetano ali pomazano tudi na področju čustev, odnosov, medsebojne komunikacije, tako kot si prej rekel, da so hormoni, recimo kot pošta, namen pošte je, da lahko določena skupnost medsebojno komunicira, da se informacije prenašajo, da ena stran ve, kaj dela druga stran, da lahko pride do usklajevanja ali pa razhajanja. Mi imamo pa senzorno-motorni živčni sistem, ki deluje spet podobno kot hormonski, samo na drugem nivoju, in dobimo pa senzorno-motorno amnezijo, ki pa seveda potem tudi s svojim delovanjem vpliva na hormone in lahko bi rekli, da dobimo tudi neke vrste hormonsko amnezijo, kar pa seveda pa vpliva spet na stanje v celici ali pa v okolju celice, kaj pride noter, kaj gre ven iz nje in seveda s tem tudi pol kot mitohondriji delujejo. Zato sem tudi spraševal, kakšna je povezava s disfunkcijo mitohondrija, pa prej z inzulinsko rezistenco, kaj lahko v bistvu bi primerjali inzulinsko rezistenco kot neke vrste motorno amnezijo. Pri motorni amneziji imamo tudi signal v možganih ali pa stanje v telesu, da bi morali nekaj narediti, se pravi povišana količina energije v krvi, pa bi treba bilo to energijo dati ali v maščobne celice ali pa v mišične celice, da se porabi. In pa inzulin trka, zvoni, pa noben ne odpre, Tam imamo pa v živčnem sistemu pa, da obstaja potreba po delovanju, da se vrnemo v homeostazo, pa se nič ne zgodi. Zdaj ali po živčevju pride signal do mišice, da se ne vem, stisne, skrajša ali pa podaljša, pa se ne. Ker imamo, recimo, lahko bi rekli temu pa motorično odpornost na spremembo, Seveda dobimo isto situacijo in ker seveda so mitohondriji pod
temi sistemi, ki sem zdaj govoril, ne, so tudi pomembni oziroma vplivajo, stanje v njih vpliva tudi na stanje v nadrejenih ali pa nadgrajenih strukturah. Ne, in kakšna je povezava, če greva na ta del za praktično uporabo. Nekdo, ki je recimo utrujen, izgorel, ima meglen kakšna je verjetnost, da ima mitohondrijsko disfunkcijo? Do neke mere zelo, zelo verjetno. En čist tipičen primer. Rekel sem, da se v mitohondrijih ustvarja 92% proste energije. Ne? Preostanek se lahko brez mitohondrijev ustvarja za fermentacijo glukoze. Se pravi, 92% vse energije razpoložljive v telesu nastane s pomočjo mitohondrijev. Zdaj pa gremo gledati, kateri organi največ energije porabijo. Možgani v mirovanju, čeprav tehtajo 2% telesne mase, pa potem porabijo tam okoli 20% energije. Zdaj pa predstavljaj, 2, 3, 4 ali pa 5% zmanjšana funkcija mitohondrijev. V najboljšem primeru ti lahko glavo bolj da, v najslabšem pa ravno vse to, kar si naštel, ali pa še kar hujšega. Čisto logično. Kateri so pa naslednji organi, ki so najbolj potratni ali pa se niti narobe, da bi rekel, da so potratni, kjer pride do največje porabe? Ja, ti si na začetku zelo dobro naštel, kje je največ mitohondrijev. Tam ti organi so potem prvi na udaru. Se pravi, jedra, mišice, srčna mišica, tudi zdaj praktično vsi, ampak predvsem ti. Tam je največ. Pa pridemo tudi do semenčic pa do jajčic. Absolutno. So bi lahko rekel, ko zdaj glih pripravljamo za naslednje podcaste, eno serijo podcastov o plodnosti oziroma neplodnosti, težavah z reprodukcijo. Kak bi opisal oziroma ali je mitohondrijska disfunkcija tudi vpliva na plodnost? Jaz mislim, da ja. Zelo taka pogumna izjava, ker ne morem zdaj tistim, ki delujejo na osnovi praks z dokazi, podprtimi, se tudi jaz delujem na tem področju, ampak to je praktično nemogoče na ljudeh pokazati. Ampak absolutno ja. Jaz mislim, da vsaka kronična težava je v bistvu poslabšana v kontekstu disfunkcionalnih mitohondrijev in inzulinske rezistence. Ne bom rekel, da sta nujno to dva vzroka, čeprav si skoraj upam trditi, da tako sem rekel, mitohondrijska disfunkcija lahko tisti prvi oziroma glavni, kaj bom rekel, vzrok za to, da se vse ostalo dogaja. Ker je pač v bistvu tisti temeljen del oziroma organel v telesu, kjer se energija za življenje, tako si rekel, ustvari. Točno to, brez energije ni življenja. S pomočjo energije se red biološki ohranja v sistemu, ki teži k neredu. In če ni reda, potem se stvari ne morejo odvijati proliferativno, torej da rastejo. Ja, je pa spet tudi to, da več kot energije, večja mora biti urejenost. Zdaj, če te urejenosti ni, in zdaj, če imamo neurejeno okolje, se bolj ta nered iz okolja prenaša v globino organizma, tudi do teh čisto osnovnih mitohondrijskih celic, mitohondrijev v celicah. Kak je pa glede vplivov okolja? So raziskave verjetno obstajajo, kako okolje vpliva na delovanje mitohondrijev? Glede toksičnosti ali pa čistoče, zdravja, vrste hrane, podobno. Seveda obstajajo določeni mitohondrijski toksini, ki potem lahko prekinejo to elektronsko transportno verigo in človek, žival ali pa pač nek organizem lahko umre. To imamo tudi veliko raziskav. Cianid recimo. Na primer, ja. Potem pa obstajajo tudi v tem kontekstu tudi snovi, ki potem razklopijo to dihalno verigo z tem procesom oksidativne fosforilacije, kjer se ATP regenerira, in potem kot posledica se tvorijo tako imenovani oziroma se aktivirajo ti UCP razklopni proteini, ki potem namesto ATP-ja generirajo veliko toplote. Včasih so na tak način skušali ljudje shujšati, ko so imeli 2,4 dinitrofenol, ampak so se pregrevali. Ampak nasploh, polutanti tudi recimo vplivajo lahko negativno, predvsem na mitohondrijsko funkcijo, pa recimo funkcija svetlobe je zelo zanimiva. Se malo prej, preden smo začeli snemati, pogovarjali o fotobiomodulaciji, o tej infrardeči svetlobi, v bistvu nizke energije, kaj dela v bistvu na kompleksu 4, ki je prejemnik
kjer je kisik, ki prejema elektrone in potem omogoča, da se ATP tvorijo. Tukaj se gor tudi dušikov oksid veže. In te energije, preko se pravi te nizke energije, visoke valovne dolžine, tam okoli 1100 recimo nanometrov, potem odstranjujejo dušikov oksid in dajo več možnosti, da se veže gor kisik in potem se lahko več energije tvori. In fotobiomodulacija ima številne ugodne medicinske učinke. Recimo marsikaj, naceljenje ran. Jaz poznam tudi primere od enega znanca, kjer se recimo poreza obraza ali pa negativne, recimo po operaciji so se lahko tkiva nazaj oživčila in normalno začela funkcionirati. Dokumentirano v znanstvenih raziskavah tudi publicirane zadeve. Res izjemen potencial tega, tako da svetloba tudi tista, ki... Kakšna je pa primerna uporaba te terapije? Zdaj, več protokolov je, uporablja se tudi za različno, zdaj recimo tudi pri izpadanju las, zelo dobri rezultati se pojavljajo. Jaz sem tukaj tako, da recimo čist verjamem tistim recimo priporočilom samega proizvajalca, ker je to zelo dobro, zelo robustni testi so narejeni. Nekaj minut recimo na dan na tisto mesto. Lahko je več, ampak to je tak interval, nekaj minut do nekaj 10 minut. Je boljš biti še zmeraj na soncu, če je možnost? Takole, zdaj, sonce druge valovne dolžine, se pravi energijo drugih valovnih dolžin. Širši spekter, tako da zagotovo. Zdaj pač treba tudi paziti, da ni to preveč, da se potem ne prije do kakega Je lahko nadomestilo ali dopolnilo? Jaz bi rekel bolj dopolnilo kot nadomestilo. Zaradi tega, ker mislim, da bi vsi mogli biti zunaj, ampak v določenem kontekstu, pa v določenih okoliščinah je pa mogoče veliko boljše, kot ne prakticirati tega. Kakšna je pa povezava ali pa so priporočila, ki si jih dal za inzulinsko rezistenco, drugačna kot za mitohondrijsko disfunkcijo oziroma za odpravo ali pa izboljšanje, zmanjšanje te disfunkcije? V bistvu ne veliko drugačna. Ker, če pogledamo, kako se mitohondrijska funkcija povrne, rahel stres, tako imenovani hormetični stres na telo, to je mogoče restrikcija kalorij, pa potem, ali pa pustenje kratkoročno, potem pa tudi akuten dvig porabe energije, to je recimo aerobna vadba, tudi potem stimulira. Tako recimo vzdržljivostni športniki lahko veliko več mitohondrijev v mišicah, se pravi, skladiščijo, in se generira, temu se reče mitohondrijska biogeneza, Pa potem tudi, se pravi, mogoče pri vadbi, mogoče bolj aerobna vadba poveča mitohondrijsko število mitohondrijev, pri prehranju pa zelo podobno, Se pravi, energijska, kalorična restrikcija, predvsem to, pa potem vse ostalo, kar pride zraven. Okej. Gremo na naslednje področje, ki sem ga pripravil za danes, in to je nizkointenzivno kronično vnetje. Ker zdaj večinoma ljudi poznajo kronično vnetje. S tem se vsak srečuje, sploh pol, ko enkrat odrasel, Zdaj se pa vedno več govori o nizkointenzivnem kroničnem vnetju. Če lahko poveš več o tem. Ja, v bistvu to je izraz, ki je več ali manj v zadnjih letih prišel v uveljavo. Gre se pa za to, da telo v bistvu oddaja vnetne signale in to se ne čuti, tako se bolečina v križu ali pa nekje čuti, ampak ravno prispeva k mitohondrijski disfunkciji, k inzulinski rezistenci, dolgoročno in potem vsem kroničnim težavam. In tukaj je treba mogoče poudariti, da glavni prispevek k nizkointenzivnem nizkointenzivnem kroničnem vnetju je v bistvu presežek energije, preveč maščobe in maščoba na nepravem mestu v telesu, pravimo temu ektopična mesta, ker maščobne celice izločajo vnetne molekule, adipokini jim rečemo, in ti potem kaskado signalno za tvorbo proinflamatornih citokinov,
kot so interleukini različni, potem stimulirajo. A ne? Pa potem neaktivnost, ne? Ker mišica pa je organ, ki kontra sporoča telesa, ne? Ki pa protivnetne, pravimo ekserkine izloča. Ne? Nasprotno od maščobnih Ja, celic. in ne se pravi, v resnici, Aleš, takole, ne, povečanje maščobne mase in zniževanje mišične mase potem malo bolj pomembno prispevata k temu, a ne. Potem pa tudi kakšna intoleranca, potem pa se tudi kakšna intoleranca na hrano, a ne, ki so tudi povezane z marsičem lahko, a ne, z okoljem, v katerem živimo, z izgubo adaptacije, a ne, staranjem tudi, a ne, to je tako imenovano sterilno vnetje, se temu reče, a ne, posledica staranja, ne, kot mitohondrijske disfunkcije v resnici, a ne. Čeprav ni nujno pa povezan s staranjem, je lahko tudi Absolutno, nastane ja. že tudi Glede na to, veliko kdaj prej. se začne pa, a ne, je definitivno to prva stvar, ki se pojavi. Kako pa pol to vpliva na imunski sistem? Zelo negativno, a ne, ker kaj sploh pomeni vnetje v resnici? To je en pojem, ki ga še zdaj ne znamo preveč dobro opisati, ne, lahko pa mogoče, oziroma definirati, lahko pa opišemo. Jaz ga rad opišem kot vsota vseh fizioloških procesov, ki se zgodijo, kadar se telo z nekim tujkom sooča, a ne, in ga skuša eliminirati. In v prvi vrsti je to aktivacija imunskega sistema. Zdaj si pa predstavlja nizkointenzivno vnetje, vnetne imunske celice, kot sem rekel, so obrambna vojska našega telesa, skozi se ukvarjajo s tem, kaj se noter v državi dogaja, ne, pazijo pa, kaj je na meji, ne. Potem lahko pridejo, a ne, mikrobi od zunaj, lažje noter. Ne morajo biti na dveh koncih naenkrat, ne. Zdaj več, ko je tega v telesu, bolj smo občutljivi na zunanje. Tako. Ja, to bi Potem si se prej zavemo, razlagal, ne. In kako pa razlikujemo, recimo, koristno pa nekoristno vnetje? Gremo verjetno spet v akutnem pa kroničnem, ali? Tako, točno tako, ne. Akutno vnetje je v bistvu obrambni mehanizem telesa, ki ga skuša, kjer telo skuša rešiti tiste dele telesa, ne, ker je pač neki nepridiprav oziroma neki dražljaj prišel in želi škodo narediti in želi požar pogasiti, ki se pojavi, a ne. Pri tem se imunske celice aktivirajo, žile se razširijo in tako dalje, a ne, recimo dušikov oksid, ne, pa histamin se tvorita. In potem, če je ta resolucija vnetnega akutnega odziva v redu, oziroma pozitivno, a ne, potem vse normalno deluje, a ne. Če pa se potem zgodi to, da se to ne more razrešiti, a ne, pa se potem to lahko prevede v kronično vnetje, ki potem prispeva k kroničnim boleznim, a ne, tako ali pa drugače, a ne. Tako pa dobimo tisto, kot si razlagal prej, prosti radikali, ne. Telo dejansko govori, ne, v bistvu, dejansko celice komunicirajo med sabo, se pogovarjajo, ne. Daj nekaj narediti, da ta problem rešiš, ne, problem pa se ne da rešiti zaradi tega, ker konstantno vse tisto, kar se sproti eliminira pa pogasi, potem prihaja noter, a ne, in je treba nekje v tem narediti mejo, a ne, razmejitev. No, to vplivajo, kaj pogosto slišimo lahko omega 3, omega 6 maščobe, koliko sploh dejansko so pomembne. V zadnjem času tudi slišim, da vedno več govorijo o tako imenovani C15 maščobi, ki je tudi povezana s tem protivnetnim delovanjem. Super si začel tole, ta del. Se pravi, kar se omega 3 pa omega 6 tiče, a ne, vnetni odziv, kadar pride do vnetja, se tvorijo določene signalne molekule, a ne. In sicer so to v bistvu derivati, ki delujejo provnetno, a ne, so derivati omega 6 maščobnih kislin, levkotrieni, tromboksani, ne, predvsem ti, ne, pa potem iz omega 3 pa nastajajo protivnetni mediatorji, a ne, tukaj so pa več serij jih je, ampak predvsem jih iz omega 3 razdelimo na, pravimo jim proresolvinski mediatorji, a ne, in razdelimo jih na resolvine, maresine, pa še protektine še, a ne, nisem se mogel spomniti, a ne. Saj res enciklopedija. A ne, in ti mediatorji potem vnetni odziv
razrešijo. A ne. Problem pogleda na tole je, da ljudje mislijo, da če bomo omega-6 odstranili, pa samo omega-3 imeli, a ne, potem se bo vnetni odziv rešil, ampak ni res. A ne. Resolucija, se pravi odprava vnetja, poteka tako, da se morajo najprej omega-6 uporabiti, zato da telo potem lahko signalizira, naj se omega-3 začnejo uporabljati. A ne. Je pa res, a ne, če ima telo preveč omega-6 pa premalo omega-3 glede na potrebe trenutne, potem pride do neravnovesja, a ne, in potem lahko ta omega-3, tale vnetni odziv je bolj časa trajajoč oziroma bolj invaziven. Pa potem je treba vedeti, ker se omega-3 skladiščijo v celičnih membranah, ne, celo signalno kaskado dol do jedra pa do mitohondrijev potem pošljejo, ne. In če so dovolj nasičene naše celice, naše celične membrane z omega-3, potem je celoten proces, celoten fenotip celice se dejansko pozitivno spremeni, a ne. Kar se pa C15 maščobne kisline tiče, to je pa zelo zanimiva, zelo nova znanost, to je Stephanie Van Watson, se mi zdi, da je odkrila to pri delfinih in je pokazala, da ta C15, ta nasičena maščobna kislina penta-dekaenojska, a ne, zato je C15, ker je to Iz teh modrih rib, ne? Ja. In se nahaja v ribah, pa potem v mlečni maščobi, a ne. In potem obstajajo neke asociacije, da ljudje, ki dlje časa živijo, recimo kot prebivalci Sardinije, imajo v svoji plazmi več teh C15 maščobnih kislin. In celo se predlaga, a ne, da je to v bistvu neka nova esencialna maščobna kislina. Zdaj tukaj pa so še veliko odprtih vprašanj, pa velika polemika se danes razvila. Dosti novo, ne? Nekaj novega, ampak zelo zanimivo, a ne. Tudi na IQ baje pozitivno vpliva in tako dalje, a ne. Saj delfini so tista živa bitja, ne, ki so zelo pametna in imajo najvišji ta omega-3 indeks, a ne. Neki ljudje želijo postati podobni. Zdaj pa ne vem, mislim, da celo 19% ali nekaj takega. Jaz v svoji klinični praksi skušam svoje posameznike nad 8 spraviti. Resnica pa je ta, da 98% ljudi ima 4% pa še manj, kar je pa problem, ne. Tukaj pa imamo druge raziskave, da ljudje, ki pa imajo premalo nasičenost svojih rdečih krvničkov, se to gleda, a ne, z omega-3 maščobnimi kislinami imajo slabše zdravstvene izide, a ne. Celo tako daleč grejo raziskave, da so pokazali, a ne, da ljudje, ki so kadilci, pa imajo dovolj omega-3, živijo dlje časa kot nekadilci, ki nimajo dovolj omega-3, ne, in baje tam okoli 6 let dlje časa ljudje z primernim omega-3 indeksom živijo. Kar ima smisel, ne, v kontekstu vnetja. In je zdaj C15 se v bistvu še ne ve, ali je bolj učinkovit od Ne ve se, to so take če ješ, ne vem, ta pecorino sir, Tako je, če to bolj zdravo Ja. od omega-3 dodatka. Ja, je pa tako, Ali ne. ne? Saj če pogledamo te prehranske vzorce, a ne, ki so povezani z dolgoživostjo, ne. Trdi sirje, sploh ovčje recimo, a ne, sardinije ali pa nasploh trdi sirji, potem ribe, a ne, precej dosledno povezane z boljšimi zdravstvenimi izidi oziroma z daljšim življenjem, ne. Zdaj pa, ne, je to razlog ali je to samo razlaga? Ne vem. Ja, jaz tudi, ko sem to preučeval, so tudi kao ugotavljali, da večjo višinsko razliko, ko v enem dnevu prehodijo, ne. Tudi to. Veliko faktorjev je tukaj in absolutno, ja, tudi to. Če so, recimo, kraj, kjer se ljudje premikajo, če ni ravn, ne, da morajo iti v hrib pa pod hrib, da so bolj zdravi, kot pa če živijo na ravnem, ne. Ja, no, saj. Če dodava zdaj noter v to zgodbo še spanec, kak spanec vpliva na kronično vnetje, na delovanje mitohondrijev pa na inzulinsko rezistenco. Se pravi, zelo velik faktor je, dostikrat celo večji, kot mu dajemo poudarek oziroma pomen, a ne, ker v spancu se v bistvu naši antioksidativni procesi se odvijajo, ne. Limfatični sistem, to je v bistvu imunski sistem naših možganov, je potem aktiven in počisti tiste recimo metabolite, presnovke oziroma odpadne produkte, ki se potem lahko agregirajo, a ne, in potem privedejo do recimo Alzheimerjeve demence ali pa drugih nevrodegenerativnih bolezni, a ne. Rastni hormon se tvori, a ne. Potem melatonin sam v bistvu je zelo močen antioksidant, a ne. Spomin se konsolidira bolje, ne. Recimo ena raziskava je bila pred leti, kjer so plačali študente, da so, mislim, da so 4 dni imeli 6 dni po 4 ure deprivacije spanca in so bili v enem tednu inzulinsko rezistentni prediabetiki, a ne. Tako da Zelo direktna povezava. Ja, kronične bolezni.
Lipotoksičnost. Lipotoksičnost je izraz, ki v bistvu, že kot ime sugerira, pomeni, da se lipidni toksini akumulirajo. In sicer zakaj? Spet, lipidi so maščobe, se ne morejo skladiščiti tam, kjer se morejo, se pravi v podkožne maščeve. Potem se začnejo na tako imenovanih ektopičnih mestih, tam, kjer se ne sme, večina okoli trebušne votline, visceralna maščoba je tukaj, in potem začnejo oddajati v bistvu vnetne signale, pa potem sami presnovki tega, se pravi presnovki prostih maščobnih kislin, kot so ceramidi, pa diacilgliceridi, potem ravno stimulirajo tole inzulinsko rezistenco pa kronične težave, Tako da, to so po nekaterih podatkih tudi tisti glavni vzrok za inzulinsko rezistenco, pa potem številne patologije, pa potem sama, recimo, če se jetra prekrijejo z maščobo, če pride do steatoze, zamaščenosti jeter, potem jetra ne morejo tako učinkovito več glikogena tvoriti pa izrabljati, in potem pride do energijske krize znotraj jetra, In pa se s tem tudi potem vse ostalo začne rušiti, Kao metabolični sindrom. To pa še sem zraven, oziroma je posledica vsega tega, kar danes govoriva. Točno tako, Presnovni oziroma metabolični sindrom je v bistvu ena konstelacija sprememb v telesu, ki se opiše v bistvu s 5 parametri. Eno je povišan obseg okoli pasu, eno je povišani trigliceridi, potem pa povišen slab holesterol, pa nizek dober, ta HDL holesterol, visok krvni tlak, pa povišen sladkor v krvi, Točno paše v definiciji tega vse pokrije, inzulinske rezistence. Kako pa oziroma prej si omenil visceralno maščobo, zakaj je še posebej škodljiva? Ja, škodljiva je zaradi tega, ker organe dela disfunkcijske, pa potem vnetje povzroča, To sta dva glavna problema, Pa potem hormonsko signalizacijo moti posledično, Kar smo na začetku govorili, to rezistenco naredi. Pa tudi recimo, potem hormonsko signalizacijo, pa samo izločanje hormonov. Recimo inzulina iz pankreasa lahko moti. Recimo včasih so verjeli, da če ne ješ ogljikovih hidratov, potem se ne bo inzulin izločal, pa ne moreš se zrediti. Dve različni zgodbi. Ampak dajmo prvo tole zgodbo, zakaj so mislili, da se ne moreš zrediti, ker ne moreš maščobe skladiščiti v telesu. Zato, ker maščobne celice ne tvorijo enega encima, ki omogoča, ker se maščobne kisline vežejo na glicerol, in trigliceride tvorijo, In ker pač maščobne celice, adipociti, v maščobnih celicah ni genov, za ekspresijo enega encima, glicerol trifosfat, kinaza, In potem so mislili, če ti ne moreš maščobnih kislin vezati gor na glicerol, potem jih ne moreš skladiščiti in potem sam, da imaš nizek inzulin, pa si rešil zadevo, Ampak ni tako, ker lahko v procesu, temu se reče gliceroneogeneza, se glicerol tvori v jetrih, potem pride v maščobne celice, pa se tam lepo poveže z maščobnimi kislinami in tvori trigliceride, Druga zgodba je pa ta, če ne ješ ogljikovih hidratov, potem so mislili, da ne moreš inzulina, da se inzulin ne izloča iz pankreasa. In tudi to je napačno. Zakaj? Moramo vedeti eno stvar. Zdaj spet malo globoko v biokemijo, Kaj je en znanstven konsens, kdaj se iz pankreasa začne izločati inzulin? Znanstven konsens je sledeči. Kadar se celična membrana beta celic pankreasa depolarizira. To pomeni, da se membranski potencial spremeni, In to se zgodi takrat, ko v bistvu natrijevi ioni grejo noter, kalijevi kanalčki so blokirani, spremeni se membranski potencial in potem se zgodi to, da kalcijevi ioni, se pravi, ki so sekundarni messenger, imajo influx, grejo noter in potem sprožijo izločanje inzulina. Zdaj se pojavi vprašanje, kdaj se depolarizira celična membrana. Depolarizira se takrat, ko se razmerje ATP pa ADP spremeni, torej ko je ATP prije noter, ko se ATP noter tvori, Ampak ker pankreatične beta celice, pankreas nima enega encima, ki bi lahko maščobe,
ki bi lahko maščobe kot vir energije uporabljal, ker mora odrezati lipoprotein lipaza, se mu reče, te maščobe, ki krožijo. Odrezati pa maščobna kislina gre noter, ne, skozi membrano pa se oksidira. Potem je bilo logično razmišljanje, potem, če se maščobne kisline ne morejo oziroma maščobe uporabiti kot vir energije pri pankreasu, potem samo glukoza stimulira izločanje inzulina. Tukaj je pa problem, ker pride do tako imenovanega izliva maščobnih kislin, fatty acid spillover se reče, a ne. Ko naše maščobne celice odpovejo, kot sem rekel, v kontekstu inzulinske rezistence, potem se te maščobne kisline proste lahko pridejo noter, pa ne rabiš encima, a ne, in pridejo skozi celice pankreasa in potem motijo izločanje inzulina, ne, tako da na hormonsko signalizacijo, pa tudi na izločanje, na funkcijo hormonov lahko vpliva ta lipotoksičnost, ne. Je to povezano z glukotoksičnostjo potem? Je. Zaradi tega, ker lipotoksičnost povzroča glukotoksičnost, a ne? Ker ravno v primeru inzulina, v obratno pa ne. V obratno pa ne, zato ker telo najprej glukozo porabi, a ne? Tako. Se pravi, glukotoksičnost pa pomeni, da glukoza je v prevelikih koncentracijah prisotna, a ne, in potem tudi poškoduje celične strukture, kot smo rekla, a ne. Glukoza se veže na hemoglobin, spremeni njegovo funkcijo, potem pa okvari prenos kisika do tkiv, ne, in lahko vodi do katastrofalnih posledic. Potem stvorijo se tako imenovani končni produkti glikacije, ki potem poškodujejo celice oziroma celične dele, a ne. Recimo v tem kontekstu, kaj vemo, ker ta nova zdravila v bistvu, a ne, ko delujejo za debelost. Se pravi, Ozempic je GLP-1 agonist, ne, je zelo potenten, ampak še bolj od njega potenten je pa tirzepatit, ki je pa v bistvu dvojni agonist. Agonist GLP-1 in agonist GIP. Ne, to je v bistvu inzulinotropni polipeptid, ki deluje tudi na beta celice pankreasa, da se izloča inzulin bolj učinkovito, a ne. In ljudem, ki so imeli ki so imeli rezistenco inzulinsko, a ne, so dali v bistvu, se pravi, so dali aktivatorje tega GIP-ja, a ne, in ker je bila prisotna inzulinska rezistenca in posledično glukotoksičnost, a ne, se pankreas ni odzval na izločanje inzulina in na regulacijo krvnega sladkorja. Potem so pa jim prvo znižali glukozo, se pravi, odpravili so glukotoksičnost, ne, s pomočjo mimetikov inzulina oziroma inzulina, a ne. Potem so jim pa dali GIP agoniste in potem so se kar naenkrat odzvali, ne. Beta celice pankreasa so se odzvale. To so raziskave na ljudeh, a ne, tukaj je zelo veliko zanimivosti še, a ne. Kar se tiče tega Ozempika, pa potem tega tirzepatida, pa zdaj že trojni agonist se testira, ne, reratrotid in tako dalje. Pa so tudi negativni vplivi Ozempika oziroma podobnih, če pride do zlorabe, verjetno so, ne? Jaz imam tle tako, malo sem zadržan, ampak recimo, kaj lahko povem, a ne, zelo močno se dandanes promovira dejstvo, da Ozempik zniža tudi mišično maso, kar absolutno ni vredno, a ne. Ampak to je posledica dveh stvari. Prevelikega energijskega deficita in tudi, če mi brez Ozempika preveliki energijski deficit naredimo, a ne, bomo mišice izgubili. Druga stvar je pa ljudje, a ne, ljudje ne vadijo. Če bi fizično aktivni bili, a ne, pa bi v kontekstu jemanja Ozempika pač bili energijsko, se pravi, deficitarni. Jaz sem skoraj prepričan, to je hipoteza, ki se da testirati, sem celo se že pogovarjal, da bi, če bo možnost, bomo kdaj testirali klinično, pa bomo videli, kakšni so učinki, a ne. Tako da tole nekih longitudinalnih učinkov pa nimamo, ker premalo časa je na trgu, a ne. Imamo pa v bistvu neke podatke, da je v bistvu to anti-aging molekula, snov, ki podaljšuje življenje. Zdaj se lahko vprašamo, zakaj, ne. Zato, ker je smrtnost zaradi raka, zaradi srčno-žilnih bolezni manjša, ampak zakaj spet? Zato, ker se debelost, problem se odstrani, ne. Ni neki čudežni dodatni efekt najbrž, ne, ampak tole, a ne. Ampak v kontekstu modernega sveta je precej uporabna zadeva, ne. Potem pa so še neki izsledki, pa zelo tako nejasno, ne, da mogoče lahko baje raka na ščitnici povzroča pri določenih ljudeh, pri določenih ljudeh z določeno predispozicijo, ampak pa ima upočasnjevalni učinek na telo?
ta substanca. Ja, zdaj dve stvari sta. Eno je, ne, ali več stvari, ne samo dve, ampak dve glavni stvari. Eno je pač izloča se inzulin, kot sem rekel, je hormon sitosti, glukoregulatorne mehanizme izboljša, ne. Potem pa tudi možgani dobijo signal, da je manj lakote, pa potem upočasni tudi peristaltiko oziroma prehrod hrane iz želodca v črevesje in potem, če je želodec, ker imamo mehanske receptorje, če je bolj poln, potem smo manj lačni, ne, tako da lakoto zmanjša, ne. Je pa problem, da seveda pri vseh ljudeh ne deluje enako, pa predvsem, če to odstranimo, pa pri tem nič ne naredimo, ne počistimo tistega nereda, ne, pa prehranjevalnih navad, pa drugih ne spremenimo, ne, potem ni neki dober učinek dolgoročno, ne. Je pa recimo eno dobro sredstvo za nekoga, ki, to jaz vidim, takole, ne, za nekoga, ki je že vse poskusil, pa enostavno ne more, ne, in če mu na začetku malo daš, pomagaš farmakološko, pa ga potem spodbudiš, ker vse veš, izguba telesne mase pri nekom, ki je kronično dolgo časa pretežek, bo velika motivacija za posameznika, pa ga potem mogoče motiviraš k spremembam življenjskega sloga, pa je pa lahko taki učinek, celo amplificiran, pa boljši, kot brez farmakoterapije. In če primerjaš toksičnost maščob pa glukoze ali pa sladkorjev? To je zelo dobro vprašanje. Bi lahko to sploh rangiral ali je samo različno škodljivo? Ja, jaz bi bolj slednje rekel, čeprav zelo tako zanimivo vprašanje, ne. Zdaj takole, tukaj se tudi pojavljajo različni pogledi, različnih zagovornikov, različnih prehranskih vzorcev, Eni trdijo, se pravi, mi imamo v normalnih pogojih v krvi tam okoli 5 gramov glukoze, pa okoli 5 gramov trigliceridov maščob, V tem pa trdijo zagovorniki v bistvu low carb prehrane, da je glukoza toliko toksična za organizem, da telo v bistvu vse pokuri čim prej. Ja, samo zato, da se znebi toksičnosti. Tako alkohol v bistvu. Ja. Zagovorniki veganske ali pa visokohidratne prehrane pa pravijo, da je glukoza toliko superiorno gorivo, da najprej to vse porabijo, A veš, in potem ne vemo, kje začeti. Je pa dejstvo, da v kontekstu normalne fiziologije, tukaj lahko pojem metabolne presnovne fleksibilnosti vpeljemo, telo v bistvu deluje večinoma na maščobe, kadar ne jemo, Jetra pumpajo ven glukozo za možgane, V kontekstu ketogeneze pa ne, takrat pa, mislim, tudi delajo glukozo, ampak ne toliko, Jetra približno 2 miligrama na kilogram telesne mase na minuto glukoze delajo, kadar ne jemo. In takšna je tudi poraba približno, se pravi 10 gramov na uro, pa potem 10 gramov na uro je jetra proizvajajo, ali pa potem iz hrane dobimo, pa 10 gramov se porablja na uro, ker možganje rabijo, Zdaj, to je zelo dinamično, ampak tako je v bazalnem stanju nekje, tisto, kar pa zmerimo v krvi, je pa 5 gramov, Je pa zanimivo, ker spet malo kemije uporabimo, glukoza ima molsko maso 180 gramov na mol, potem koncentracijo glukozo, če se spomniš v laboratoriju, pa je tam nekje od 3,9 do 6,1 milimola, če to rečemo 5 je recimo povprečje, potem dobimo, če to zmnožimo, potem pa moramo upoštevati, da je v bistvu okoli volumen, se pravi volumen plazme oziroma krvi, v nekem posamezniku je okoli 7%, pa rečemo, da ima 100 kil, 7% je 7 litrov krvi, 7 litrov krat 180 miligramov krat 5 milimolov, potem dobimo nekje, 9 krat 7, tam 6,5 gramov glukoze v krvi, Če mi dvignemo tole na 7,5, bo že prediabetik ali pa diabetik, Tako hiter. Ja. Zdaj si pa samo predstavljaj, kakšne sofisticirane mehanizme ima telo, da to glukozo uravnava. Ker če eno jabolko poješ, aleš ima to 20 gramov ogljikovih hidratov, Kako hitro morajo jetra odreagirati, kako hitro mora inzulin odreagirati, Kaj se pa zgodi recimo, če poješ pa maščobo? Če poješ maščoba... Je tudi tako, se tam verjetno vse skupaj počasneje deluje, Ja, ampak hitra, kronično, kronično. Zato, ker maščoba se malo drugače transportira, absorbira kot skozi limfo, potem pa pride skozi torakalni kanal in kam pride prvo srčna mišica, si vzame, kar rabi, pol pošlje dalje
a ne, in potem vse, kar ostane, če je dovolj prostora, maščobe se lepo pobašajo v maščobno tkivo, a ne, in potem ostanejo. In ni dejansko nič noben problem, a ne. Pa ko ne jemo, pa se lepo ven, inzulin je nizek, ne, lipoliza se aktivira, potem grejo ven nazaj in se potem tkiva spet jemljejo, tako kot rabijo, ne. Jedra so pa tista, ki koordinirajo vse skupaj, ki rečejo, okej, ne, jaz pa rabim možganom, kadar ne jem, kadar jem, moram regulirati glukozo, pa kadar ne jem, moram pošiljati, možganom dovolj glukoze, ne. Kaj pa na proteine vpliva, če imamo povišano maščobe ali pa glukozo v krvi? Zdaj, takole, ne, proteini so sestavljeni iz aminokislin, ne, 20 imamo esencialnih, imamo glukogene in ketogene aminokisline, ne. Iz nekaterih aminokislin se isto v ciklusu pač, se pravi presnovnem, a ne, se tvorijo intermediati glukoze ali pa potem intermediati ketonov oziroma maščobnih kislin, a ne. Tako da pri proteinih je tako, primarna funkcija beljakovin je strukturna, a ne, telo jih uporablja, da strukture gradi, ampak ko jih pojemo višek, a ne, potem se isto uporabijo kot vir energije, ampak ker je ta proces pretvorbe beljakovin v te intermediate, pa iz teh intermediatov glukoze potem nazaj v maščobo, a ne, energijsko zahteven, potem telo zelo malo maščobe dodatne pridela iz beljakovin, a ne. Iz približno 100 gramov beljakovin pa lahko okoli 60 gramov glukoze pridela, a ne, tako da če nekdo visoko proteinsko hrano je, potem lahko pač dobi iz tega že dovolj beljakovin, ampak vseeno to je energijsko zahteven proces, a ne. Koliko pa stres vpliva na to, v kaj se beljakovine presnavljajo? Ima kakšne veze, recimo, koliko imaš kortisola v krvi ali ne? Glede na presnovo. Ja, zdaj, takole, veš, če imaš visoko količino kortizola v krvi, potem imaš neko ozko grlo v metabolizmu glukoze, ne, po definiciji, ne. Lahko premalo, pa mora se kortizol posredovati, da jedra več delajo, ne, ker možgani rabijo, ne, to je definicija kortizola. Ko moraš izpiti. Ja, lahko pa imaš slabo regulacijo krvnega sladkorja, ne, ker ti preveč inzulina se sprosti v krvni obtok, pa ti pa pade, pride do hipo, ne. Tako da tukaj je neka zadeva. Zdaj, kaj aminokisline naredijo, pač oksidirajo se, ko telo jih porabi, da glukozo naredi in pol jih ni dovolj na voljo za to, da se mišice nazaj gradijo, ne, tako da na tak način potem telo kompenzira tole. Metabolna fleksibilnost v bistvu pada, ne? Splošno. Ja. Verjetno so razlogi, ki si jih že danes opisal, razlog tudi za ta problem. Ja, in mitohondrijska disfunkcija je razlog mitohondrijskega izvora, glede na to, kar smo delali, ali pa kar so delali raziskave do zdaj, ja. In kako bi jo opisal ali pa razložil? Ja, čisto preprosto, ne, ker že samo ime pove, presnovna metabolna fleksibilnost pomeni, ne, sposobnost prilagajanja na energijske potrebe glede na okoliščine, glede na to, koliko energije telo potrebuje v danem trenutku, v dani situaciji, ne. In kot primer, ne, to pomeni, kadar jem glukozo, ogljikove hidrate, je moje telo sposobno glukozo uporabiti kot vir energije, ne pustiti v krvi, ne. Kadar ne jem, a ne, pa potem je telo sposobno vzeti iz zalog maščobnih celic, a ne, maščobne kisline in jih uporabiti, a ne. In to pomeni, a ne, da ne bom med obroki lačen, da ne bom razdražen, da ne bom imel želje po stimulansih, da mi ne bo pod narekovaji cuker padel in podobno, a ne. Kadar pa pride do nefleksibilnosti, pa se ravno to pojavi. Visok krvni sladkor posreduje inzulin, pade krvni sladkor, spet si želimo novo dozo sladkorja, stimulansa, tako dalje. Ne moremo se pustiti med obroki, težje shujšamo, ne. Pri fizični aktivnosti nismo tako zmogljivi, a ne, in podobno. In zakaj pride do tega? Oziroma, to si že povedal, v bistvu, kako vemo, da imamo ta problem? Ravno ta simptomatika, a ne, da enostavno ne moreš par ur zdržati brez hrane, a ne. Mi bi mogli biti sposobni zdržati, ne vem, par dni brez hrane, vsi po vrsti praktično, razen če so prirojene bolezni metabolne, ne. Zakaj to govorim? Ker, kot sem rekel, včasih hrana je bila redka dobrina, ne, ni bilo vsak dan na voljo, in če bi bili tako občutljivi na to, da 3 ure ne morem jesti, ali pa pol dneva ne morem jesti, a ne, pa bi mi izobrli že zdavnaj, a ne, imamo dosti bolj robustne sisteme, ne.
Zdaj, problem je ta, da potem ljudje potem to si napačno interpretirajo, ne. To ne pomeni, da če ješ vsake 3 ure, da je to nujno slabo, ne, ampak je pa en marker recimo tega, če res ne moreš zdržati. Saj to je pa pol vprašanje, je to res fiziološko ali je to zato, ker želiš te hedonične centre v možganih spet stimulirati, a ne. Ampak ja, to je en marker, ne, ali pa to ta želja po stimulansih, po sladkem, a ne, nesposobnost vadbe recimo. Kaj čustva? Kako bi pa opisal povezavo med temi presnovnimi stanji, o katerih sva danes govorila, in čustvi? Jaz mislim, da vsak izmed nas ve, da čustva zelo močno vplivajo na biološke procese. Kak je tvoj pogled pa izkušnje, tudi ko delaš z ljudmi? Zelo močno, zelo močno, ne. Ravno zaradi, ne, tega aktivacije simpatičnega živčnega sistema, a ne, in vseh nevrotransmiterjev, ki so v te procese vključeni, ne, potem je ponavadi tako, da lahko predvsem, ne, čustvene stiske potem stimulirajo prenajedanje. Absolutno. Zelo velik, zelo velik. Pa potem takole, ne, presnovni procesi, ki potem se rezultirajo v nekem presnovnem stanju, bodisi da je to debelost, bodisi da je to premalo mišic ali pa zamaščena jetra, potem tudi nazaj vplivajo na čustva, ne, in potem se samopodoba zniža, ne, razdraženost poveča, ne, samospoštovanje in take zadeve, ne, se spremeni, tako da dvosmerna komunikacija. Imamo pa veliko, zdaj, če se samo o čustvih pogovarjamo, pa če to razširimo na našo recimo emocionalno komponento oziroma psihologijo nasploh, a ne, psihološko komponento, imamo pa veliko dokazov, ne, bodisi preko placebo raziskav ali pa drugih raziskav, ki potem vplivajo na to, kako se bodo ti presnovni procesi odvijali. Na primer, meni je zelo taka zanimiva raziskava je raziskava iz laboratorija, v bistvu psihologinja, dr. Ellen Langer iz Harvarda, je naredila, diabetikom je dala 2 šejka. Na enega je napisala, da je, mislim, da 0 gramov sladkorja, pa so ga spili, ne, pa so si potem merili sladkor po obroku, ne, in so verjeli, okej, to nima cukra, to je zdravo, ne, je bil neki odziv. Potem pa so šli, pa so spili, pa je napisala, zdaj pa ne vem, mislim, da 100 gramov sladkorja ali 114, se mi zdi, da je bilo v raziskavi, ne, so spili, to pa ni zdravo, to ima cukor. In potem so merili, ne, in je bilo ful slabši odziv, slabša regulacija sladkorja po obroku, med 20, 40 pa 60 minut po obroku so to merili. V resnici je pa v isti šejk, samo nalepka je bila drugačna, ne. Ali pa recimo s Fitness World, ne, delali iz leta, mislim, da je Ariel iz leta 1972 naredil raziskavo, kjer je dal, se pravi, fake placebo testosteron, rekel je pač nekim tam dvigovalcem teži, da prvo so vadili brez vsega, obe skupini, a ne, potem pa jih je razdelil na 2 skupini, enim je rekel, naj kar dalje trenirajo, drugim pa, da jim je dal testosteron, pa jim dal placebo, neko tabletko, a ne, in tisti, ki so verjeli, da so na testosteronu, a ne, so potem pridobili več mišične mase kot druga skupina. To je ful pogosto. Pa še marsikaj je, ne. In za zadnje vprašanje bi te pa vprašal še v bistvu, kako ti sam, glede na to vse, kaj veš, kaj si že, rekel si, da si že sprobal verjetno vse na možne načine prehrane ali pa delovanja. Kaj ti osebno uporabljaš za to, da si takšen, kot si? Ja, jaz sem vsejed, a ne. Precej skušam sezonsko jesti, lokalno, koliko se le da, ne. Poskrbim za vse spektre hranjenja, tudi včasih za hedonične zadeve. Zelo slabo se odzivam na to, da bi se 100% nečesa držal. Enostavno, ne, si to dovolim. Če hočeš imeti izbiro. Ja. Svobodo. Točno tako, ja. Točno tako, ne. A nisem, odprt sem tudi za spremembe, če bojo moje potrebe, če bojo neki objektivni kazalniki zdravja kazali na tole, a ne, da treba prehrano malo spremeniti, pa potem tudi seveda subjektivni, a ne, ker jaz mislim, da oboje pomembno, a ne. Ne samo v krvi gledati nečesa, pa biti nesrečen poleg, ali pa reči, jaz se super vrhunsko počutim, kri pa kaže napačno, ne, ali pa drugi kazalniki, a ne. Tako da tole, meni osebno je zanimivo, ne, da jaz boljše na maščobe funkcioniram. Recimo, to zdaj ne pomeni, da jem keto, ker je ne jem, a ne, ampak recimo tako, ne, bolj stabilno se počutim.
skušam zraven maščobe dobiti v prehrani, dovolj beljakovin, pa potem vlaknin. Kar se tiče vadbe, je tako, da to je za mene del osebne higiene. Skušam vsak dan najti 1 uro časa, da sem fizično aktivni, ker sem bil včasih tekmovalno usmerjen, ne. Ne bom rekel, da ne pogrešam te komponente, ampak tudi mislim, da smo se pogovarjali čustveno dozorel in sem sam s sabo razčistil, zakaj sem sploh jaz tekmoval, a ne, zakaj sem skušal biti glavni na vasi, pa potem v regiji, pa tako dalje, a ne. Tekmoval si pa v? Tek, v bistvu. Saj sem tudi nogomet pa druge zadeve. Šah je bil prvi šport. Po mojem sem imel celo najboljši potencial tam, ker sem bil že v osnovni šoli drugi na državnem tekmovanju. Pa v najbolj varnem športu se dostikrat pohecam, ne. Ko sem bil poškodovan, sem se zmeraj pohecal, da je bilo boljše, da bi pri šahu ostal. Ampak ja, skušam vadbo gledati kot del osebne higiene. Zadnje čase dostikrat se zaradi tega, ker sem mogoče podvržen deloholizmu, pa skušam opozarjati, ne, da so odnosi medsebojni, a ne, tudi tista, ne pika na i, ampak so tista esencialna komponenta, ki jo imamo, ne. I-črka brez pike, Točno to, ne, poskušam biti tako naravnan, pa potem čim več v naravi biti, to pa imam res zelo rad. Probam čim več biti na nogah, peš, iti kamorkoli se le da brez prevoznih sredstev ali uporabe teh modernih tehnologij, a ne, ki omogočajo instant vse. Najlepša ti hvala za zelo izčrpno obrazlago kar širokega področja. Mogoče bomo šla kdaj v kakem naslednjem srečanju bolj globoko v katero od njih. Cilj je bil predvsem da slišijo gledalci in poslušalci od nekoga, ki ima tako hkrati in široko in globoko znanje, kar je redkost. Da iz ene glave slišijo razlage za več različnih področij, ki se sicer med seboj pokrivajo, ampak so si podobna in so odvisna, ampak kljub vsemu je to en tak področje, ki močno vpliva, tako kot si že sam povedal, na kronične težave, ki jih imajo, in seveda tudi na to, kakšne imajo odnose ljudje, ker če se slabo počutiš na mitohondrijski ravni, ne moreš biti, ne vem kako, ne moreš biti celostno v redu, tako kot si sam povedal, ne, in sam AIKU je namenjen tem, da išče in tudi pomaga najti, da se celostno boljše počutimo, še posebej skozi celostno višanje čustvene zrelosti, ki seveda potem tudi pomaga, da bolj učinkovito uporabljamo energijo. In bolj, ko znamo učinkovito uporabljati energijo, bolj imamo lahko zdrave tudi vse te sisteme, o katerih si govoril. Tako da še enkrat hvala za obisk. Ja, Aleš, hvala lepa za povabilo najprej. Bilo mi je izjemno veselje in izjemno čast. Zahvalil bi se tudi za to, da si mi postavil taka vprašanja in da si mi dal priložnost, da sem se mogoče dotaknil vsebin, tematik, področij, a ne, ki jih mogoče drugje ne povem na glas, a ne, in pri tem sem izredno užival, tako da najlepša hvala. Prosim. Osebno smatram, da smo k sreči na koncu enega obdobja naše civilizacije, ki bi mu rekel obdobje povprečnosti ali pa poenostavljanja, in da se zdaj že jasno vidi, da na tak nek površinski, plitek odnos do nečesa, da ne gre več naprej, da v bistvu dobimo neko iluzijo, da smo srečni, zaradi tega, ker na stvari gledamo enostavno, pol nimamo druge izbire, kot da poenostavimo življenje, ne zaradi tega, ker je v resnici enostavno, ampak ker nam ne preostane druga, kot da ga gledamo kot enostavnega, ker za kaj bolj kompleksnega nimamo informacij, ne, in potem taki gosti, kot si ti, pa na splošno se trudim zbirati take goste, da znajo na vsaj približno razumljiv način razložiti nekaj zelo kompleksnega, seveda je pa spet nemogoče pričakovati, da nekaj tako kompleksnega, kot recimo delovanje mitohondrija, nekdo razloži enostavno in razumljivo, pa da pove tako, kot je, ne. Tako da mi je bilo v veselje poslušati, upam, da gledalcem tudi. Hvala lepa, Aleš. Jaz bi še samo nekaj dopolnil, to si zelo lepo zaključil, a ne. Ljudje želijo enostavne odgovore, a ne, pa jih ni, a ne.
Ja. Vse, kar je vredno v življenju, ne, zahteva trud, energijo, konstantno opominjanje, da je treba skrbeti, pa čistiti stvari, ne, Ja. tam v kleti, kot si rekel. Pa še tole, kar jaz opažam, ne, v iskanju teh instant rešitev, pa sreče, pa zadovoljstva. Ljudje bi radi vse outsourcali. Ljudje bi radi svoje življenje in zdravje outsourcali, ampak sam vi, tisti, ki naj jo poslušate, ne, vi lahko živite svoje življenje. Nihče ne more življenja namesto vas živeti. In kadarkoli se v dilemi se vprašajte, kakšno življenje bi radi živeli, a ne? Ja. Hvala lepa in veseli naju, da ste zdržali do konca. Hvala lepa. Srečno.